Evo nas. Živio. Nova epizoda. Bam, bam. Jaša je nazaj. Part 4. Pa Andrej je nazaj. Part 40. Dobrodošla. A ti je v redu to? V redu, v redu. Nekaj, good. Nekaj ni v redu to. Good je. Možeš preveč. Ja, ok. Ok. Ja, kaj bomo danes ušpičili? To so neke, vedno neke special edition, a? Mal je, nekaj koncepta je v zadi mal, ne? Nikoli tako, da zdaj pa pridemo, pa kar bo, ne? Ja, Andrej se je pripravil, sem videl, jaz pa nič nisem, a bi se mogel jaz kaj pripraviti? Andrej se je pripravil 15 do 7. Ne, jaz sem to sam dal noter. Aha. Zaradi tega, ker je Klemen hotel uporabljati moj telefon za snemanje. No way, res. In jaz ne moram imeti zdaj, ne. A ja, okay. Zapisko. In sem hiter pestnil v chat. To smo naredili, da imaš malo boljši kader, veš, ker jaz, jaz imam en slabši telefon. Aha. Tako da boš malo lepši. Ok, dobro. Dobro, ne? Good. Kako si najbolj povej? Jaz sem super, vedno prijem zaseljem domov, a ne, za božič pa spah. In še vedno delano, ampak pol zvečer pa skozi. Ena ekipa, druga ekipa, malo vidim folk, ker če se s folkom ne vidiš, pol, a veš, kako se reče, out of sight, out of heart, ne. Tako da poskušam se videti s čim več folki. Daleč od oči, daleč eto, od srca. Daleč od oči, daleč od srca. To so te slovenski pregovor. A ne, se so hudi pregovor, mislim. Ful. Pa to slovenski jezik je zelo, zdaj ka malo bolj odraščam ali pa se staram. Aha. Vidim v bistvu, koliko je modrosti v besedah, kakšne besede so bile zbrane za neke. Ne? Ja. Mnogo boljši je slovenski jezik, kot kar angleški, naprimer, ne? Za kakšne stvari. Ampak slovenski jezik, to, kar ima ful dobrih stvari, pol vidiš, da je ful stvari iz nemškega jezika. Polovica pregovorov, recimo, ne? A ja? Ja. A imaš kakšen primer? Ja, ne vem, rana ura, zlata ura. Aha, to so sam prevedel. Ja, Morgenstut hat golden mund, ne? Tako da, zdaj pa... A ja, itak. Zdaj ja. Pa lahko rečeš, a je Nemec prevajal slovensko, ali Slovenc nemško prevajal, ne? Ja. In nemški jezik je v tem smislu ima fulenih lepih besed, pa lepih rečenic, pa tudi v pogovornem jeziku, oni ljudje, ki pač jezik obladajo, ful uporabljajo teh izrekov, citatov in tako naprej. Ne? Se pravi, se neguje tak tip govora in jezika. Ne? A ti si v nemško govorečem delu Švice? Ja. Aha, ja. Pa pol govoriš... Nemško, z enimi klienti, angleško, z drugimi klienti. Aha, tekoče govoriš? Ja. Aha, ok. To si že prej znal, ali si se pol naknadno naučil? Ja, sem znal, pa poveč nisem znal, pa zdaj spet znam. Aha, ok. Tako da, jaz sem imel učne ure, ker sem star 12-13 let, uno privatne, in takrat sem znal, stari. Pol pa srednja šola prišla, a ješ druge ideje, drugi... A pa nisi imel nemščino srednje? Imel sem, ampak... Za nemščino smo mi igrali ping-pong na mizi pa pekli piškote. To je meni najbolj žal. Profesorca je pa to tolerirala in v bistvu je dala eno šterko, če si pa nese piškote, stari. Ja, meni je to najbolj žal. Nemščine. Nikoli ni prepozen, Andrej. Tudi sem se jaz učil. Sem hodil na ure nemščine. Še prej sem. Pa še v gimnaziji sem bil. Ja, ker sem bil mlajši v osnovni šoli. Pa pismo je, ne vem, če bi znal. Dobar, nekaj bi že znal tam v Nemčiji naročiti v McDonald's, ampak tako pa. Koliko se pa lota novih skillsov, zdaj, ko sta malo starejša? Ker sem videl, da sem jaz to kar upustil, ne? Zanj sta me programerja prepričvala, da se moram začeti učiti Solidity, ne? Aha. Da je full simple v bistvu, pa da je to najboljš za začetek, zato ker, če bi se JavaScript učil, veš, to imaš leta in leta nadgraden, ti moraš iti na basics-e, pa full moraš catch up-ati, ne. To je pa tok na začetku, da sta mi zaradi tega predlagala to, pa nisem prej sploh tako razmišljal. Pa sem rekel, kako bi bilo zdaj, ja, da grem na net, pa se grem en skill iz nule se učita, ne. Že full let nisem se tega lotil. In je full škoda, ne. Oziroma ne, učil sem se musko rolat, zdaj imam to. Ampak to je bilo po full letih, da je bila neka nova stvar, ki je bilo iz nule.
Jaz sem dobil mešalko iz Amazona, sem si jo postavil sem, sem odprl YouTube in sem začel po vrsti. A ne? Ja. Full exciting proces. Ta skill vprašanje je zelo, zelo pomemben, v bistvu, ker recimo jaz na intervjujih, kaj intervjujem folk, vedno vprašam, kako se človek je novega nauči, kako se spoprijema z nečem, ki ne zna, pa mora v prihodnosti, v eni kratki prihodnosti znati, kakšen je njegov način. Ne? Nov skill. Ja, leto sem zagrabil tenis. Tako, imam enega coacha in res igram enka na teden. Igral sem, kad sem ostal 3, 4, 5 let. Ja, 3 leta sem igral. Pa 20 let nič, ali pa 25 let nič. Ne? Tako da, to je recimo ena stvar. Ne? Kaj recimo, bomo rekel, relativno nov skill. Ne? Ampak se strinjam, stari. Ni uno, da bi rekel, zdaj sem pa nek, a veš, konstanten, se učim neki novega skozi in imam neko rutino, bi rekel, da nimam, stari. Imel sem več včasih, ne? Sem se učil tega programskega jezika, pa to, pa uno, gor, dol, ne? Zdaj pa malo manj, ja. Ja, jaz tudi ne spomnim se, kdaj sem na zadnje prav nek kurs. Oziroma ne, spomnim se, 2017 sem šel prav čez na Courseri za Bitcoin. Ja. Za blockchain. Jaz tudi, ja, 2018. Zaradi nove službe. Jaz itak profesionalno delujem v marketingu, tako da to je nekaj, kar jaz skozi nekako negujem s tem, da probam čim več slediti trendom, ki se dogajajo. Ne? Ampak da bi zdaj rekel, da se v tem sledenju, tem trendom prav tako, mislim se, to niti ni takih stvari, da bi zdaj nek kurs obstajal, pa da bi jaz čez to šel, ali pa da bi imel ja nek urnik učenja. Sem nemo definirati skill. To, ja, ja, to, veš, to, to, ni, to ker, ni to. Ker, to ni ker to, v bistvu, zdaj imamo tukaj neko premico ja. In veš, črna, bela in skill je kao črna, sigurno, pa pomagaš poti beli, pa kar, a ja skill, a ni skill. Ne. Skill je nekaj, ki ti en reče, a lahko to narediš. Tečeš, ne, ok, no, nauč se pa nared, mi pokaž, ne. Recimo, odpred pivo z vžigalnikom. Vsak nem zna, da se ubijaš, jaz tega ne znam. Pa tudi po mojem, če tega ti nikoli nisi delal, tudi ti ne bo znal izprve. Ne? Ja. Take zadeve. To je en mali skill. A ješ, neke followat, neke trende, je pa težko reči, zdaj znaš, prej pa nisi znal. A ne? Mora biti ta sprememba nekak. Ne? Trendi so v bistvu samo informacije. Ne? Ja. To ni skill, to so informacije nove, na isti način. Lah je pa meta, mislim, skill je pa lah pridobivanje informacij, ne? To je lahko skill. Recimo, doskrat rečejo, na faksu jih ne učijo, kako googlat, a ne? In to je skill, a ne? Se pravi, da iščeš informacije. Je skill, ne? In en izmed najpomembnejših skillov. Pa koliko folk na drugačen način išče informacije? Kako to misliš? Ja, če ti, ne vem, se v eni grupi ljudi prejemo doma in neki, dajmo neki pogled na internet, če je nekaj res. Drugačne strani, kako dajo, a dajo keywords, a dajo cele stavke v Google. Ne? A veš, kaj mislim, čist druge, ali pa celo rečejo, ne? Se pravi, imaš druge načine brskanja po internetu. Ne? En gre že takoj na Quora, ali pa na Reddit, en gre v nek meta iskalnik prvo, tako, imaš različne zadeve. Ja, sigurno, ja. Ampak ja vidim, koliko je to mogoče problem, kaj glih danes me je, ali pa včeri, me je stric prosil, da mu, jaz sem včasih računalnike resetiral, veš, v smislu, na novo, na rebootu vse. Ti sem včasih IT guy. Ne, nisem bil, za familijo sem to delal, ker sem se za sebe naučil, ne? Kako računalnik v bistvu zbrisati vse, pa na novo Windows gor. Ne? In familija je tako, ko je računalnik začel delati počasi, ne, so mene prosili, da to naredim. Če me kliče stric, če bi lahko to naredil, pa sem rekel, lej, imaš dva sinova, en je star 18, ne, a njemu reč, ne. Ja, sem mu rekel, pa prav, da ne zna. Pa sem rekel, lej, ima Google, lej, ne zna, v bistvu, ne zna je res, ampak to ne pomeni, da ne more, ne. To sta dve različni stvari. Nekaj ne znam, trenutno pa nekaj ne more. Ne, jaz celo ta ne morem, je nepravilna stvar. Aha. Zato, ker ne morem, pomeni, jaz tega ne morem narediti. Mogoče v eni ni uri. Ni sposoben sploh, ja. Ja, ampak to ne drži.
On nima informacij, da bi to naredil, ampak lahko pa informacije pridobi. Ne, on bi mogel prvo reči, aha, ne vem, kako se to naredi, kje lahko dobim informacije. Lahko Klemna vprašam, lahko Google. Ampak ne more vsak, vsega delati, ne? No, ne, vsega, ne, ampak to je taka stvar, k, kaj, če nekdo zna začne. Zelo dobro, da si to omenil. Jaz mislim, da je to meni v življenju ta hobi, gamerski in povezan z računalniki, Tukaj se srečaš, to je... Problem solving. Problem solving. Se pravi, ne vem, ti si... Že najprej moraš se nekako naučiti, če si hočeš svoj kom sestaviti, ne? Kaj potrebuješ? In pa ti to dobiš in sestaviš. In nekaj ne dela. In iščeš napako, ne? Kje si... Probaš rešiti dejansko problem. To je skozi, tako kaj rekel, problem solving. In to s tem se jaz ukvarjam zdaj že... Več, jako, 20 let, recimo. Mislim, slabih 20 z let. Z igranjem igrica, s problem solvingom. Z... ja, pa sej, z hardverom. Se isto, ne? Problem v solvingu. S hardverom, recimo s hardverom, ne? Okay. Jaz sem tudi ta, pač, da zdaj ne več tok, ne? Ampak včasih sem jaz bil v naselju, ko sem mu prinesel računalnike. In ja, to je mene več naučilka šola, po moje, ne? Ker se naučiš, ja, rešiti problem. Ja, namen. Tako da ta hobi je ful bil dober in zaradi njega sem tudi se boljš znajdu pol na raznih jobih. Ja, absolutno, ne, recimo, če bi jaz to zdaj vam povezal, pa razmislil, biti neke vrste geek, kakor ko to že definiraš, lahko si, ne vem, pač zainteresiran v eno stvar veliko bolj, kot nekako kdorkoli v kjerokoli stvar. Mm-hmm. Si mal zatopljen noter, pa mečkan, a veš, imaš neko tako, neko pregrado med tabo pa okoljem, recimo. Mm-hmm. Ne? To zelo tako nekih ljudi, ki so, ne vem, uspešni ali pa neki doktorati ali pa karkol, je ima neko to noto geekovstva. Ne? Mm-hmm. Sem prav to, da si geek že v otroštvu, kaj se začne mogoče z računalniškimi igricami, je v bistvu zelo lahko dobra popotnica. Ne? Čeprav, zdaj pa ti igraš to po 10 ur, kaj zadelaš, a ne? Ampak ima neko korist ustvarjena vrednosti, sploh pa, ko gremo v bolj in bolj informacijsko družbo, ne? Je to... Geeki so najbogatejši ljudje na svetu. Geeki so najbogatejši ljudje. Zdaj, ne? Ja. Tako da se pravi ta trend. Ampak, kaj sem ga jaz prvič videl v osebnem lajfu, je bilo, kaj si je en programer v enem mojemu šihtu prejšnjem, kaj tako res pogledaš ga, ne, geek tako na hard, oveš čala, tako, kaj je prišel z, ne vem, BMW 7 kobelo, ne. Sem rekel, aha, klele se zdaj, se je prikazal, kaj svet v bistvu cen, kakšne skillse svet cen, ne? Ker prej ni bilo tako, ne? Prej so oni neki tam žraufali, pa so straglali, ne? Zdaj pa je to tako, programer si 15 jurev na mesec izvoli. To svet cen, ne? Kaj se to pomeni, ne? E, potrebe so po teh skillsih. En plača, ja. Ampak, tako. Če pa folk vprašaš, kaj cenaš, ne, ti ne boš dobil kikovskih skillsov. Ven. Ne, s cashom, ja, ti te vasuješ, ne? Ja, se pravi, nekdo, neka mala... enota ljudi, cen to in plača, ne? Unikom je denar. Ne? Ne, jaz bi celo rekel tako, velika enota ljudi uporablja stvari, za katere rabiš programerje. Se pravi, s tem, ko oni uporabljajo, ali pa dajo cash, plačajo iPhone, cenijo, ne? Cenijo, zato ker so dali cash. Ne? Ampak samo posredno. Oni se ne družijo z geeki v svojem življenju, ne? Večina ljudi se ne družijo z geeki. Uporabijo jih za geeki tisto, kar jih rabijo. Geeki niso popularni, ne? V druženju. To je skor v bistvu opis geekov. Uh-huh. Če si popularen v druženju, imaš veliko nekih prijateljev skos in to, in si še geek, to je zelo nenavadna kombinacija. Redka, ne? Ja, super. Geeki niso uni, ki pač dobijo date, ne? Date v srednji šoli dobije en športnik, ki je močen, visok in tako naprej, ne? Ja. Razen zdaj, ne? Ko pride s to... Zdaj pa drugo. Zdaj si pa lahko popularen geek, kot, ne vem, mislim, da Elon Musk je kar popularen, pa definitivno tudi malo bolj geekovski. Mm. Zdaj pa vse dobiš, ne? Ja. Tako, ne? A gremo na koncept? Boš ti razložil, tako, kaj si prejšnjič razložil.
Ja, mislim, da je bila What is the concept? To od Andreja ideja, v bistvu. A ja? Je bila, ne? Točno. Tako da mislim, da boš, boš ti razložil. Ni neke zapletene, za nekega zapletenega opisa. Jaz sem predlagal, tako kot smo takrat pošerali tri članke in se o njih pogovarjali, o njihovi vsebini. Sem dal predlog, če bi se zdaj pogovarjali o quote-ih oziroma citatih. Uh-huh. Dajmo se. Ja, jaz sem prav pogledal na slovar, na žalost, kaj je quote. Okay. In je citat. Citat. Ampak nisem ga imel v glavi. Ne? Sem rekel, ko ne vem, kaj je quote, a sem res zadet, ne? Ampak citat. Ja, ali pa rek, mogoče. Mogoče rek, ja. Rek, ljudski reki. Ja, in potem sem jaz to takoj zagrabil, ker jaz dejansko, jaz benem quote v telefonu. Že nekaj časa. Jaz občasno si kaj zapišem. Ja, jaz imam prav, enega imam za definicije, note, enega imam pa za quote. Ja, nač, že, klema, pa se pa udobno namestiva in sem gremo. Mislim, da sem sam jaz udobno namestil, pa boste vidva. Snimaš tudi kjer kvote, 100%. Ja, Klemen ima celo, uno, cel en highlight del svojega Instagrama. Klemen vsaz ga vpraša na intervjuju v eni fazi, kaj je smisel življenja. Ne, to pa ni res. Si že vprašal, ne? Sem že vprašal. Si že vprašal, ja. To malo dojač vsazga. Ne vsazga. Tomalex, ja. Vsakič se končati. Si pa vprašal dost, da si bil na vse lahko zapisal, pa bi bil tvoj quote list krdok. Ja, ampak ne dobim ponovat kvotov, ne? A, ne dobiš kvotov. Bolj tako neke plesanje okoli tega, ne? Ja. Good. Lahko začnemo s tem. Lahko. Smisel življenja. Ja, jaz imam enega prav, smisel življenja je. A to je to? In se nadaljuje. Ne, imam ja. Quote, ja, ki se tako sam začne. Je. ja, to je rekel zdaj že pokojni Tomaž Humar, slovenski alpinist. In on je rekel, da smisel življenja je, da v negotovosti živimo za svoje sanje. In to sem videl v njegovem, to je bilo v bistvu v dokumentarcu o njemu, in se zelo lepo, ta citat se zelo lepo nekako mi usede v tudi moje razmišljanje o življenju. A ne? Jaz mislim, da neka pot, vse dostkrat smo se tukaj o sreči pogovarjali, pa z Janijom, tudi mi debateramo, ne. In ja, jaz mislim, da rabeš v življenju neko negotovost, neko, ta pot do te sreče pa izpolnitve se mi zdi, da ne more biti samo prepletena z pozitivnimi stvarmi. Da moraš imeti tudi nek negativni del, neko negotovost, neki... Uh-huh. Tako, pač more biti nihanje, a ne? Se pravi, valovanje tega. Ja, no, in konflikt tudi. Ja, tako. Med tako. Polarnost. Tako, mislim. Tako. In to mislim, da je tudi edini citat, ki sem si ga zapisal, da je pač slovenski, oziroma da je avtor Slovenc. Ja, in Tomaž Humar mi je ena taka ful zanimiva oseba. Jaz nisem drugač, se ne ukvarjam z alpinizmom, ali pa niti ne hodim neki ful v hribe. Ampak so mi pa te ljudje, ki to delajo, so mi pa ful zanimivi. Tako, ne vem, tudi ta Reinhold Messner, ki je eden najuspešnejših alpinistov vseh časov, ki mislim, da prvi splezu na Everest brez, mislim, da je on prvi, ki je vse 8000-ake preplezu brez kisika, pa v alpskem slogu. To pomeni, da ima zelo preprosto opremo in pač brez teh pomagal nekih hudih. Ne? In ja, priporočam vsem tudi ta dokumentarcu Tomažu Humarju. Tako res,
te taka karizma, no. Res ima ful neko karizmo. In, a veš, kaj doskrat te alpiniste ljudje tako mal je nek tak, nek posmeh, zakaj bi to delo, ne? Zakaj bi ti plezil na eno goro, pa ne vem, se pol zaplezaš, pa te morajo rešovati, pa tako, ljudjem je to nesmiselno. Ne? On pa veliko v bistvu v tem v dokumentarcu govori o tem, zakaj pleza, zakaj pleza v takem slogu, in je tako, no, tak filozof. Mm. In to mi je blazno privlačno. Ja, sej, kar ti vidiš, recimo, meni so tudi alpinisti ali pa sej, ekstremistični športniki fascinantne osebe in skozi vidiš neko navezavo med nečem pa filozofijo. Computer science, filozofija. Mm. Nek PhD filozofija. Zelo se povezuje in to, da je bila filozofija včasih znanost kot vse, ni to naključje in tudi iz tega vse izhaja. In ta vez med današnjimi specializacijami neke ekstremistične aktivnosti ali pa znanja, nazaj v filozofijo v bistvu vidiš tukaj skupnost teh ljudi vseh. Ne? Ampak ta tvoj quote, lepa stvar pri quoteih je ta, da ga lahko na različne načine razumeš. Ja, seveda. Tudi tako, pet besed, ne? A ti imaš, ne vem, 8 besed. In smisel življenja je, da v negotovosti živi svoje sanje. Živimo za svoje sanje. Živimo za svoje sanje, ok. Zdaj, negotovost v svetu itak je. Ne? Se pravi, če hočeš, nočeš, je. Ampak v tvoji glavi je pa lahko za neke stvari gotovost. Sem zihar, da je tako prav, da, tako, da hočem tako živeti, da se s tem ljudem družim, sem zihar, da bom svojo punco cel life, a veš, si zihar, ali pa si negotov mal, oziroma dopuščaš, da ne bo tako, kukor misliš danes, da je. In jaz sem tako razumel to, ta negotovost. Ne? Ker na prvi način, da v negotovosti živimo svoje sanje, če negotovost itak že je v svetu, potem ne moreš živeti v gotovostih. Ker good itak, point, ja. Ja, veš, ne? Se pravi, jaz sem tako razumel, pa imaš pa še živimo svoje sanje. In pa lahko quote razdeliš na dela in ga gledaš en del, gledaš drug del, mal kombiniraš. Ne? In recimo, sanje je pa tudi spet neka stvar. Aha, ok, moraš sanjati, moraš si neki želet, ki ni, zdaj bom sanjil, da popijem čaj. Čaj se gaš lahko ti skuhati. Ne? Se pravi, nekaj, da sanja, že pomeni nekaj, ki ni trenutno dosegljivo. A ne? In da si negotov na stvari, da, ne, da dopušaš, da lahko drugač, in da s tem zanosom v svet ti v bistvu razmišljaš o stvarih, ki so trenutno nedosegljive. Ne? Ja. Ampak mogoče bojo. Ne? In to je, mislim, to je zelo, mislim, jaz bi bil v tem limbotu, a veš, 5 let, 2 letja. Ne? To je tako, recimo, zdaj ti predstavlji quote in svet s tem quoteom bo v tvojem oblačku in ti boš v tem oblačku mediteril, kaj Klemen, recimo, 4 ure na dato. Oziroma, kakorkoli meditiraš, ne? Ja. 20 minut. Se pravi, a veš, te tako razmišlji, zdaj imaš ti plaš quota. In s tem quoteom si ti zdaj v stiku in to je tvoj svet, ne? Lep quote, ne? Jaz bi bil v bistvu v tem quoteu, v tem plaču, ne? Jaz bi pa ta quote tako pokomentiral, da se mi zdi preveč kompleks. Okay. Zato, ker on v bistvu, kolikor ga jaz razumem, je, da imej cilj, ne ukvari se s tem, da ga boš dosegel, zato v bistvu sprijazen se z negotovostjo okoli lajfa. Tako, kaj si ti rekel, lajf je negotov, ti se sprijazen s tem, ob enem boš pa itak imel cilj, zato da se sploh nekam premikaš. In to je to. To lahko na zelo bolj enostaven način poveš, ne? Da pač sam živiš lajf. Ker to je to, automatsko, imaš no, cilj, sanje. To je zelo zanimiva tema, ker jaz sem par, imam par recimo teh citatov zapisanih. In pol, ko sem jih izbiral, ne, oziroma sem si jih pol dajel vse na kup, ko sem jih šel prebrati, ne, sem rekel, sej, tale zelo podoben pove. Ne, se pravi, mogel sem narediti neko selekcijo, kjer je zdaj recimo boljši, kjer ga bi spustil, kjer ga ne bi dal zdaj sem. Ja. Jaz sem jih kaj ne, 5-6 sem jih izbral. In ja, velik
ljudi je seveda hotel povedati neke, ali pa je povedal neke modre stvari, pa so zdaj to neki taki citati, ne? Ampak ja, to je res tudi pri citatih stvar, veliko ljudi je povedalo v bistvu isto stvar, na malo drugačen način, in zdaj, kjere si pa ti nekak pol selekcioniraš ali pa si izbereš, je pa tudi nek art, ne? Se pravi, da probaš na čim krajši način ali pa čim bolj enostaven način povedati. A si jih ti izbereš ali on izbere tebe? Ja, vprašanje, ne. To je tako kot art. Mislim, jaz v bistvu tako, kaj je Andrej rekel, jaz veliko zdaj quote obdajam na storije, ne. Nekateri so moji, nekateri so iz stoikov, budizma, Lao Tzu in podobno. In vidim, kaj ljudje replajajo, da totalno drugače razumejo, ne. Se pravi, že to, da jaz zaznam, da drugače razumejo, nam pove veliko, da v realnosti, znotraj človeka, je pa barva tega zaznave še toliko bolj drugačna. Kaj začutiš, kad ti to slišiš, v kakšnem obdobju lajfa si, kako se rezonira, kako se pomeča s tem, je to je lahko na čist drug način. Ne? In zdaj, kaj gledam ta spisek, vidim, da v bistvu trije, da so trije citati, ki so podobni, pa mogoče nosijo isto sporočilo, ki bi lahko bili zajeti samo z enim od teh, plus ostale dva, ki sta zraven, sta zelo podobna zdaj temu, kar je rekel Tomaž Humar. Ne? Tako zanimivo, ne? Se strinjam tukaj z vsem, ampak kaj sploh, zakaj je meni osebno, zakaj je fascinanten del jezika ali pa življenja so mi te citati? Na splošno, ne? Ker ti lahko vse poveš na daljši način. Praktično, ne? Ja, ja. Ampak pa reduciraš. A veš, koliko se reducira koda, reduciraš vse in pa imaš neka teorija vsega, ne? Imaš unih, ne vem, koliko 12-15 elementov ali kar kol in je lepa, ker je tudi kratka, ker je koncizna, ne? Ker je pač Okamova brito, ne? In isto quote, če povzame toliko enih stvari v toliko malih znakih, ne? Je v bistvu meni to impresivno kot neka strnjena misel, ne? To je recimo ena stvar, ki mi je všeč. Druga stvar je pa, da quote-i, če jih ti ponotraniš, to pomeni, da dejansko živiš, kakor enkrat vidiš pol quote, oziroma citat, ne? Prečeš, ej, v bistvu, dejansko je to bilo moje vodilo, sem ga pa videl napisan ga nekje, ne? Ja, na zelo dober način. Na zelo dober način ti v bistvu ti oriše malo zakaj kaj delaš, kdo si in ti nekak izoblikuje identiteto, ker je že bila tam, ampak, recimo, ti povem primer, recimo, dajmo nares analogijo. Identiteta je tvoj obris, tvoja silhueta, tvoj obris, ok? Recimo, primer, ne? Ti stojiš in razmišlji o tvoji identiteti kot o obrisu sebe. Okay. In ta obris lahko ti samo vidiš, če imaš infrardeča očala. Drugače ne vidiš obrisa. In quote so infrardeča očala. In ti dobiš ta quote in rečeš, fak, stari, to dejansko je bilo moje vodilo in kar naenkrat vidiš malo sebe, ne? In pol še enega in pol še enega. Svoje vrednote. Vrednote pa tudi, kaj se ti zdi bolj prav kot nasprotna stvar, a ne? Ker ni vedno, a veš kaj misliš, to moš vedno gledati v nasprotju z nečem drugim in pačeš, kaj je bolj prav. In pol sebe ti v bistvu skozi leta, ko bereš, in tudi je zato fajn brati, ne, in se pogovarjati in to, pol sebe nekako orišeš, ne. In pol ti vidiš v bistvu, kdo ti si, s tem, ko se najdeš v malih snipetih misli okol tebe, ker si jih ti že ponotranil. Ampak jih nisi poskušal dati na papir. Razumeš? Ja, mislim, da razumem. Ok. Nikoli ne bova vedela, kako jaz to razumem, ne? Ampak ta point, ne, ki si ga zdaj povedal, ja, to je res ful pomembno, ne? Ti sebe spoznavaš v bistvu, čez druge osebe pa njihove, v tem primeru tudi knjigami pa kvotov, ne? Drugače sploh ne moreš spoznati, ne? A veš, če bi ti bil sam na zemlji, pa nobene druge informacije, druge zavestne osebe ne bi bilo, tako kam imamo zdaj. Bombardirani smo z kvoti, z filmi, z ustvarjalnostjo drugih ljudi. Če tega ne bi bilo, ti sploh ne bi vedel, kdo si. Ne? Ti se spoznaš v razmerju do ostalih. Tako. In seveda, ne. V odnosu do...
pač, stvari. Ti nisi vesel človek, če si samo ti na svetu. Ti si vesel glede na koga? Na ostale ljudi. Aha, tako misliš, da se primerjaš? Ja, kar kola, ne? Ja. Ne, ampak to ne bi imel sploh po moje tega občutka, da sem jaz v tem svetu. Ne? Ti bi sam floatil kot neko zaznavanje, ti bi zaznaval svet, ne bi pa sebe identificiral. Aha. Ker ne bi, nobena stvar se ne bi odzivala na te, če veš, kaj mislim. Ej, po mojem, da ne vem, kaj mislim. Ne, bom zelo na kratko povedal, da je art zelo pomemben, ali pa kakršno koli stvarjanje, zato da ti sebe spoznavaš. A ne? Ne da drkaš na filozofijo pa na slike, a ne? Ampak da vidiš ti v bistvu, kaj ti slika, kaj jo vidiš, pa lahko neka packa v tebi sproža. Lahko ti sproža tudi to, o, kako je to pretenciozno pa brez veze, to bi lahko tudi jaz naredil. Ok, art je neki sprožil v tep, ne? In to je v bistvu smisel arta, kakor ga jaz vidim, ne? Boste videla povedala, kako vidim. Vsako stvar, ne? Smisel je to, kaj v tepu zbuja, ne? Vključno z ljudmi in art piece in knjigami in kvoti. Ja. Glavna pomembnost tega je, ne? Ker če ne je sam neko, tako kot sem prej rekel, drkanje okolo tega, ne? Pa v bistvu, mi smo frajeri, ki beremo filozofijo, veš? Drugače pa je. Ne, mislim, gledaj, se že Ti ne rabaš namemo drugom pojasen, zakaj delaš stvari, kaj jih delaš. A ne? Uh-huh. Ti samo moraš sprejeti, da to, kar delaš, pač to hočeš delati in je to to. A ne? Ti se ne smeš trpinčeti za to, ker to delaš, da ne delaš nečesa druzga. A ne? Uh-huh. To je slabo, ampak pa delaš, kar hočeš. A ne? In recimo, to, kar si ti povedal, bi jaz malo bi rekel, to je spet za mene dosti paralelno, to, kar si ti povedal s tem, da En citat, ki sem se ga jaz pač napisal, je, da ključ v življenju je, da nisi nikoli zdolgočasen, da si nezmožen dolgočasja. Ok. A ne? In dejansko, ko sem jaz to recimo videl, sem rekel, wow, ej, prav vedno, ko nisi zdolgočasen, avtomatsko so ti, imaš nek interes, si v nekem momentu, v bistvu si ko bi rekel, si aktiven v svetu. Ne? Čim nekako si zdolgočasen, v bistvu mečkan zgubljaš smisel za življenje. Ne? In se mi se stoja taka super stvar, ne? In sem povedal o sebi razmišljal, kdaj sem se jaz na zadnje zbudil čez dan, pa sem rekel, oh, koliko dolgočasen je ta svet, kaj bi zdaj delal? A veš, ono, sem rekel, stari, ne spomnim se. Po mojem, ne, 20 let od tega mogoče. A veš, ne? In včasih pa vidiš folk, ki pač reče, meni je ful dolgčas, ne. Tako, v življenju mi dolgčas, nad se ne dogaja. Ja, ja. Pa tega, recimo, jaz ne moram razumeti, ne. A zato, ker si ti takoj zafilaš z neko aktivnostjo life, ali si sposoben biti v temni sobi sam sabo od 4 ure, pa ti ni dolgčas? Ta druga stvar. Da je toliko enih zanimivih stvari za razmišljati. A ja, za razmišljati. Za brat, za samo iti na ono nek sprehod pa razmišljati o tem svetu. Pol ta prva stvar, ne ta druga stvar, ki sem jo povedal. Aha, druga je, da si v sobi, kjer ni nobenih impulzov in si sposoben biti sam sabo 4 ure. To pa ne vem, ker tega ne delam. No, ampak če bi se, ali si imel kdaj tako izkušnjo? Ali si vedno v bistvu, ki je bil potencijal za dolgočasje, si v bistvu skočil na eno aktivnost. A, grem na spreho, grem na tenis, grem gledat film, grem knjigo odpret. Nisem bil sabo popolnoma, vedno sem vse o nečem razmišljal, ne? Uh-huh. Mislim. No, sej, lahko razmišljaš, ja. Ampak da nimaš knjige na voljo, ali pa nimaš sprehoda na voljo, nimaš filma na voljo, nimaš neki zunaj sebe na voljo, da rešiš dolgočasje. Bel to mislim. Aha. Zato, ker jaz mislim, da vsi problemi, mislim, da je to Naval rekel, to je spet nek kvot, ampak ga ne bom pravilno povedal, da skoraj vse trpljenje človeka izhaja iz njegove nezmožnosti tega, da je sam sabo 4 ure v neki sobi. Ne? Zato, ker mi konstantno rešujemo svoje stanje. Sprav stanje je po defaultu negativno in jaz ga z vsemi sadovi, kapitalizma in vsega rešujem konstantno, ne? Zapolnjujem. In tega enkrat zmanjka, ali pa rataš bolj
v bistvu dobiš toleranco do tega. Mm. In potem je to tako never ending process, ker se moraš sam sebe zabavati. Se pravi... In če bi človek bil sposoben biti sam sabo v neki sobi 4 ure, potem ni problema nikoli. Ne, samo to, kar si zdaj ti rekel, za mene je isto, kada rečeš, ali si v sobi sam sabo, ne vem, 3-4 ure, ali pa pač nisi in pa če nisi nikoli, potem v bistvu nisi sposoben. Ti, če nisi v sobi sam 4 ure, ti ne veš, a si sposoben. Res je. A ne? Se pravi, ali pa pol je pa fora, da če pa si v sobi 4 ure, ne, vsak teden ali vsak mesec, pa 2 leti nisi. A si pol še vedno sposoben, ali nisi sposoben? Spet moš preveriti. In pol priješ do tega, da po tvojem očitno je ta pravo življenje tako, da ti si v sobi sam vsake tog časa, neki uro. Ne, da si ali sposoben. Ni. Ampak kako si sposoben, če... Verjamaš, da si. Ker si enkrat probal, pa pol veš, da si. Sam probati pa moš, ne? Jaz mislim, da ja, no. Ampak imaš pa tudi ljudi, ki ne rabijo probati, pa so prepričani, da so sposobni in je okej. Okay. Ampak sej hitar ti life da testa, ne? Ne rabiš iti točno v sobo. Lahko si v čakalnici pri zdravniku, a si sposoben ne vzeti telefona v tistih 5 minutah. A si sposoben 5 minut gledati v steno? To. Že. Ne, zato so revije tam, prej, ka ni bilo telefonov, zdaj so pa vsi na telefonih. Mm. A v Mercator trgovini, kjer je treba 30 sekund čakati, gre folk na telefon. To mi men kaže, da niso sposobni. Jaz bi začel že pri zelo bolj preprosti stvari. A si sposoben biti v nekakršni komunikaciji, virtualni ali fizični, z ostalimi ljudmi? Trenutni. Ne? Ja. Samo to, se pravi. Ne smeš scrollati na socialnih omrežjih pa nekomu pisati. To ne velja. Ne smeš se pogovarjati po telefonu. Ne smeš biti v sobi z ljudmi. Ne? Ne smeš, ne vem, pač karkol komunicirati. Ne? Mm-hmm. Sam ta, recimo. Ne zdaj, da si sam svojim umom. To je, a veš, to je jump, razumeš, 100 stopnic, stari. Pejmo na prvo. Aha, da je sam to, da ne komuniciraš z ljudmi. Ja. Niti v živo. Ne. Da, imaš en dan, 2 dni, kukorkol, en dan, 14 sun. Popolnoma sam. Za sebe. Lahko bereš ti Kindle knjigo, recimo, tukaj, sam ne? Sam to imaš že odnos s tem pisatlom. Komuniciraš z njim, ne? Ampak, sicer enosmerno. Sem nekaj prekinul, ne? Sem ja, rekel, okay. Gremo, a veš, ne? Ja, ja. Ja, mislim, se strinjam. Karkol v tej smeri je dober vedeti, ne, o sebi. Tako se spoznaš, ne? V situacijah, ki so različne, ne? Zato je na Vipassani, recimo, ful zanimivo, ne? 10-dnevni, oni ti vse vzemejo, ne? Vse stimule. Vključno s tem, da ne komuniciraš z ljudmi, ne bereš knjig, nimaš telefona, televizije, ničesar, knjige, nič. Ti si takrat pač res sam sabo, ne? In je tough. Ne? Mnogo bolj, kot kar sem si jaz osebno mislil, ne, da bo tough. Ali pa mnogo bolj tough, kot kar sem mislil, da je možno, da je tough. Mm. Tako res taka mučilna naprava za um. Ja, nimam te izkušnje, ampak kakor si sam rekel, življenje ti vrže različne situacije in pol vidiš tako, quote on quote, iz kakšnega testa si, ne? Mm. Recimo, če imaš neko bolezen sam ali pa v družini, ne? Pol v bistvu, a veš, vidiš, ali si sposoben biti še vedno pozitiven, ali te to vzame, pa ti, pa ti v bistvu a veš, neki da, ki v bistvu ne moš iz tega pobegati. Ne? Se pravi, karkol delaš, teste boš dubil. Ne? In zdaj je fora, ali boš se bolj namensko za kakšne stvari pripravil, oziroma treneril, ali boš mogoče kakšne teste sam iniciral, ali boš sam šu pa gledal, iz kje te bo zadel. Oziroma, ne boš spohvedil. Ne? Mm. Tako da, koliko si dozeten za to, kjerim testom se približuje s svojim slogom življenja, in kjer jim se oddaljuješ, in kjer je porivaš naprej, in za kjer ti bo žal kasneje in tako naprej. Ne? Ampak testi pride v vsakem primeru za vsadzga. Ja, in tukaj se mi zdi, da je tudi end point life-a, ne? Da je v bistvu reševanje teh testov, ne? Ker kakor si ti rekel, test je nek konflikt, a ne? A sem, pa negotovost je, ne? A sem jaz sposoben ta test opraviti ali nisem,
življenjski test. Mm-hmm. In pa, kaj ga upravaš, ne, je v bistvu ful veliko zadovoljstvo. Ne. In to je v bistvu kaj neka igrca, ne, se life je zelo podobno sestavljena, neka, neka igrca. In če zavedaš, da je namenjeno tako, da ni to v bistvu problem, ampak da je izziv reševati te teste, lahko dosti bolj lightly gledaš na sebe pa na življenje, ne, ker ni vse tako ne, neka tlaka, težka. Ne. Veš, da je life sestavljen iz problemov za ljudi iz najvišjega sloja, iz najnižjega, iz prejšnjega zgodovinskega obdobja, iz tega, iz prehodnega, ampak vsak na svoje načine. A ne. In da te to ne, ne šokira to, ali pa da te ne, da ne kolapsiraš, ko pridejo problemi. A ne. Ker problemi vedno bojo. Ne. Se to si ti enkrat rekel. Tukaj na, jaz mislim, na da zdaj bom uporabil en citat od Janja, ki je bil na enem tvojem, ki sem poslušal dolg nazaj. Pa mogoče se bo ta video spomnila, ne vem. Ja, on rekel, v življenju v bistvu je fora, da igraš igro na onem nivoju, ko jo še lahko igraš. Se spomnim, ja. Dolg nazaj, ampak mi je pa zdaj prišel v glavo, ne. In dejansko, kaj je ena igrca spet paralela, ne, jumpaš ti, skakaš po nivoju, ne, in vedno je malo teži, ne. Ampak, če imaš višji skill, lahko to dosežeš in ker glih še dosežeš nek nivo prijetnosti na unem nivoju, imaš občutek zadošenja. A ne? Ker če si ti, ne vem, ful zdrav, ful narja, ful pameten, boš lahko ne vem, ful nekih stvari delal zelo v easy in boš bil kar uspešen. A ne? Ampak vedno je še, še težji nivo. Ne? In a se zdaj premikaš v težji nivo, ali si na nekem nivoju, ki je udobno. Ne? In ni vedno jasno, kdaj je prav, kdaj ni prav. Lahko se premikaš po nivojih, pa se premakneš v nivo, ki je pretežek. A veš, pa te zaboli, pa je res slabo takrat, pa trpiš. A ne? Tako da ta fora, kako v življenju nekako težje probleme menedžeraš, je v bistvu, se mi zdi, je kar pomembna stvar, da si sposoben na splošno težje probleme handlat. Ko si starejši. Ne? Ker recimo zdaj, trenutno, kaj, ti si star 30, 32, kakorkoli, mi smo zdaj na nivoju, ker v eni fazi bomo imeli isto v karieri in v privatnem življenju lahko generacijo nad nami, ki bomo mogli pomagati, generacijo pod nami, ki bomo pomagali in tudi, če si recimo v kjerom biznisu, si nekje v sredini, imaš enega šefa in imaš enega, ki gleda na tebe kot šefa. Ne? In ker na enkrat moš obema dajati in če ti nimaš več, bi rekel, kapacitet, tega ne boš mogel. Ne. Se poti moš kapacitete razvijati, vse splošne, takšne in drugačne skillse, soft skillse in tako naprej, da si lahko v bistvu, da igraš to vlogo peak life-a, ki je nekak, kakorkoli bomo rekli, med 30 in pa 40 in lahko rečemo, da je verjetno nek nivo, kjer v bistvu si lahko najbolj produktiva. Ne. Ker imaš modrost, pa imaš energijo, pa še vedno v bistvu uno neko zdravje, neko začetno. Ne? Se strinjam. Bodoš imel kakšen komentar? Ne. Vse je povedal, vse, kar bi jaz dodal, bi bil balast. No quote od tebe, Klemen. Dej, enega drugega zber. Gremo naprej. Quick fire. Ja, sej, zdaj pa to, ne. Bom mogoče povedal vse, pa bomo videli, kaj sem mislil prej s tem, da lahko prideš do tega, da z manj poveš več. Tam je bil ful dober in je nekak moj začetek resnega razmišljanja o minimalizmu. In to je bil Tyler Durden v Fight Clubu, ki je rekel, ne vem, če je on to rekel. Je on igral? Brad Pitt, ok. Ja. Ali je to celo rekel Edward Norton kot komentar? V glavnem je, to je Fight Club, rečemo, da je avtor je, citata je Čakane, tako je napisal Fight Club, ker to je knjiga. Things you own end up owning you. In o tem sem jaz razmišljal po moje že
Se pravi, odkar sem to slišal, ne razmišljam o tem. In razmišljam, in to je bil vedno moj nekak povod za razmišljanje o stvarih, ki jih imam. Ne? Se pravi, ali si jaz lastim te stvari, ali si one... Ti bom to zaprebrati. Moj citat na WhatsAppu v nemščini, ampak ga boš tekel. Aha. Isti, ja, praktično. Ja. Aj, to imaš na WhatsAppu. Nemški citat je malo drugačen, ampak je v bistvu isti. Ja. V description je. Hodo. Ja, in tako no, tako kot sem rekel, to je v bistvu bil moj resen poglobljen začetek razmišljanja o minimalizmu, kako, kakšen imeti odnos do stvari, ki jih imaš v svoji okolici, v svojem stanovanju. Tako no, je to res naredil ful velik vpliv name. No, in potem, a ne, je iz Fight Cluba še en citat, ki se nekako mogoče malo navezuje na to lastništvo stvari in gre takole, ne? It's only after we've lost everything that we are free to do anything. Kar gre spet v to redukcijo ne vem, nekih svojih tudi, ne nujno samo fizičnih stvari, ne? Ampak tudi nekih tvojih želja pa nekega tega občutka lastne vrednosti, ne? Se pravi, če ti to zminimiziraš, v bistvu se ti sprosti tudi neka energija, da lahko dosežeš nekaj več, ne? Ker, če imaš ti neko tudi pričakovanje do sebe, pa, ne vem, misliš, da si, tako kot si ti prej rekel, ne? Če se navežem na tisto Janjevo, če ti greš nek previsok nivo zdaj igrat, pa ne boš tam dosegel tega, kar si pričakoval, da boš, ne, bo neka bolečina. In mogoče je odgovor to, da greš en nivo nižji in si tam zgradiš trdnejšo osnovo, pa boljše sposobnosti, pa skills in tako naprej. In potem, ne, potem, ko si zgubil tisto one step back to tako, step forward, ne? Boš imel več v bistvu svobode, da poskusiš ponovno. Ne? Tako da tam je bil ful, ful tudi zelo tako, no. Ko se primerjaš tudi z ostalimi, ne, ki se mi zdi, da ima mesto dost problem že celo življenje, se moraš v bistvu skozi nekako tudi opominjati, da da v bistvu manj, ka imaš, pa tudi manj, ka si želiš, večjo svobodo imaš pri izberi, kaj boš, a ne, ali pa kaj kam dati svojo, kam usmeriti svojo energijo. No, in potem, ne, a bi lahko vse to zapakiral v še krajši, pa še boljši, ne, kvot je pa po moje kvot, o katerem jaz največ razmišljam, je tudi seveda iz kaj, trenutno, filma. Nasplošno? Nasploh, po moje. Res? Po moje sem si to največkrat. Wow. Na po moje sem si to največkrat spomnil. Ok. Je pa kvot iz legendarnega filma, ne, tako zdaj, kaj bo zdaj nek reboot, Matrix, je pa Morpheus, ne, kaj reče, nije to. Free your mind. In to mi je po moje najboljši kvot. Od vseh. Ker lepo povzame v bistvu bistvo tudi vseh teh vzhodnih filozofij, ne? Ti kot človek pač si ujetnik svojih misli, prepričanj, svojega nekega notranjega glasu in neka osvoboditev je osvoboditev svojega uma. Ne? Tako da ta te trije nekako so neka taka, tako kot si ti prerekel, če se ti v kvotih nekako zadobiš svoj, dobiš svojo to silhueto, ne, ali pa so ti nekako lahko zemljevid tvoje neke osebnosti, so te trije recimo ful mi taki. Zato sem jih kaj izbral, ne, ker neki povejo o moji osebnosti. Tam je res tak prav
o teh treh besedah, no, velikrat se spomnim njih in razmišljam o njih. Ja, čeprav recimo nimam neke take prakse meditacije, kot ima Klemena, ne, je mogoče moja meditacija razmišljanje o teh stvarih. Ja. Lej, veš kaj, tukaj zelo, mislim, prevečkrat upravim jaz besedo zanimiv, ne, ker je za vse, ampak kaj meni fascinantno je, kar si tudi že prej rekel, ampak zdaj sem videl še enkrat, vsi gledamo iste citate, zdaj si ti prebral. Ja. In čist druga muzika igra v glavi. Ja. Kaj razmišljaš, ko slišaš te citate? Mm-hmm. Popolnoma druga muzika, ne? V tem primeru se jaz mislim, da sem usklajen z Andrejem. No. Ne, ker se... prej sem ga hodil vprašati, kako on razume ta citat. Aha. Free your mind. Ne. Pa, kaj si povedal, sem mislim, da sem usklajen. Ne. Jaz se strinam s tem, kaj vam povedal, ampak čist nekaj drugega sem v glavi. Kaj pa? Jaz sem v glavi, da ti zdaj enemu rečeš in mu daš na svet. Ne? Ko citati so doskrat uporabljeni tudi v kontekstu na svetu. Uh-huh. In jaz se temu probam izogniti. Okay. Jaz se mi zdi, da to, da je čist, bi rekel, da to tako ne deluje, nažalost. Recimo, da jaz grem zdaj do tebe, ne, in te vidim in te poznam in si neki, ne vem, depresivan in ti rečem, glej, Klemen, ti moraš sprostiti svoj um, free your mind, ne? Evo ti, free your mind in boš dober. Spustiti, ja. To, kaj to spoh pomeni, da boš ti to naredil, to spoh, to je nemogoče narediti. Ja, ja. In jaz sem pa tako vzel, kot zadeva, ko sem rekel, kaj se lahko iz tega naučim, zakaj mi je ta kvot nekako zanimiv, je kot primer, kdaj se folk lahko dejansko kaj nauči. In čist neka druga povezava, neka tangenta, je mi tako vodal samo stopnico, skakalanco, da sem skočil v neko drugo atmosfero. Mm. In zato so meni citati zanimivi, ne zato, da bom zdaj jaz prebral, pa implementiral, pa pokasiral benefite, ampak zato, ker mi da ta jump. A ne? In ta jump je recimo kreativnost in kreativnost je jumping over discontinuities in search space. Razumeš, ne? Se pravi, zdaj sem s tem primerom, da imaš to skakalenco, naredil še eno skakalenco. Uh-huh. In zdaj sem kar enkrat zagovorim o kreativnosti. In pa lahko gremo naprej in naprej, a ne? Se pravi, čist nekaj drugega sem razmišljal, ne? Čist kompletno, ampak mi je še vsem super kvot. Ker mi je dal to skakalenco, ne? Ja, ja. In, ja. Hvala. Ja, mislim, se kvot sam po sebi malah to, pač free your mind, razumeš tako, ampak v tistem kontekstu, ki je on njemu povedal, ne, pa imaš že malo več informacij. Ne. Se pravi, on je bil omejen s svojimi prepričani, kaj je mogoče, ker je živel v matrici celo življenje, ne, in potem mogla, mislim, da preskočiti stolpenco, ne, stavbo. Ne. In to je bil njegov nasvet njemu. Ne. Se pravi, to lahko narediš, če bo tvoj mind free preteklih prepričanj, vzorcev, konceptov. Ne? In tukaj je pa že malo bolj jasno, v katero smer je Morpheus, kaj je hotel. Ne? No, ampak dajmo zdaj tole vzeti, pa si zamislil, da imamo v tem svetu nekega Morpheusa, pa ljudi, ki so neoti. Okay? In dosti, ko se ta kvot uporablja tudi na splošno, eno, vse je mogoče. Ne? Mal se ga popač. Ja, mal se ga popač. Mal ta The Secret scena. Ja. Pač, malo se ga popanče, pa se reče, no, če si zamisliš, lahko dosežeš, samo moraš se osvoboditi limito, ki jih ima tvoj um, in potem boš resno lahko dosegel vse. To jaz ful sovražam. Jaz to tako sovražam. Samo zdaj ti povem, ne, da tole lahko na tak način razumeš in pol rečeš, kaj se te lefantje pogovarjajo, da lahko vse dosežeš. Ne moreš vsega doseči, nažalost lahko dosežeš relativno malo v primerjavi z vsemi stvarmi, ki so možne za nekoga drugega. Ja. Ampak, a veš, je pa dober kot. Ne? Se pravi, citati so, ko bi rekel, unmu, kar rab pomoč, oziroma, težko je komor, ko smo pomagati, ker je ta mala nijansa, ko si ti rekel prej, da si v enem elementu življenja
ena barva, med mavrico je ena mala barva, kjer ti lahko nekaj untrenutek res pomaga od ozunje. In kaj je ta mala barva? Ti moraš v bistvu o tem že malo razmisliti, da se ti mečkan povežejo stvari in pol nekaj prleti in luč in ti osvetli in rečeš, a, to so te povezave in ti samo še na par kamenčkov v mozaiku manjka. In potem rečeš, aha, in dejansko nekaj spremeniš. Če pa o nečem ne razmišlja sploh, pa te nekaj takole pove iz strani, ne boš sploh mogel dojeti, integrirati v svoje življenje brez veze. Če pa so stvari že povezane, pa itak živeš. Ja. Znači, ta nivo, kjer ti nekaj lahko pomaga, je zelo, zelo mali. Ne? In vsem, kar se tukaj pogovarjamo, mogoče kdo posluša in dejansko mu je padel kamenček v mozaik. Ne? In tukaj, s komor, ko se ti pogovarjaš, družaš na socialnih omrežjih, beraš stvari, si v kjerikom stiku, je pomemben, da probaš razumeti, da okolje ti daje te kamenčke in dobro okolje ti bo dal več kamenčkov in se ti bo lahko več stvari povezal, kot pa slabo okolje. Ne? In vsak mora imeti zaupanje, kaj so te kamenčki, kaj so te citati, kaj so te revije, kaj so te knjige, kaj so te prijatelji, kaj so to vse. Ne? In pol v bistvu te citati te lahko dajo par kamenčkov noter, ne? Da se ti poveže, ampak včasih se ti pa ne, ne? Ker moraš biti glih na unem nivoju, ki je zelo, zelo, bi rekel, tanek. Ne? Recimo danes, jaz grem v svet, mogoče 10 stvari se bi mi lahko danes povezal, ker je 10 stvari v moji glavi glih na tem nivoju, da bi rabil samo še en kamenček. Ampak ne vem, kjere so. Pa verjetno teh kamenčkov ne bom srečil. Ne? In se mi ni nič povezal. Ne? Mogoče, če smem sam ta quote mal brand na hiter, ti si rekel, lahko nekdo sliši to kot anything is possible, ne? Se pravi, jaz lahko vse dosežem, ne? Sam to je spet mind, ne? Tako da ni upošteval tega quota takrat, ne? A veš, hiter mi znamo obrniti ene stvari po svoje, ne? Jaz mislim, če ta quote upoštevaš, a ne, da si good. Če pa ga probaš ti malo manipulirati, a ne, aha, jaz imam neko željo, neki dosežt, aha, na svet je free your mind, anything is possible, ne. Ti si v bistvu z mindov šel mind reševati, ne, in si v paradoksu čistem, ne. In nikamor ne boš prišel, zato jaz tudi to sovražim, the secret, a ne, mislim, dej v vesolje sprost svoje želje in vesolje ti jih bo dal, ne. To je v bistvu recept za totalno trpljenje v življenju, se mi zdi. Ker ti v bistvu samo željami hočeš poganjati v bistvu vse, kar boš dubo. Ne? Če pa to razumeš, kakor je Kojc govoril, ne? Kaj pa meni tako prav svetilka, žarnica se mi je prežgala, ne? Kaj sem njega bral, pa je tako sem ga jaz razumel, ker to je res med vrsticami bilo bran, kar sem jaz bral. Je bilo pa vse lahko dobiš, Učbenih življenja. Učbenih življenja. In to knjigo mu pa jaz danes vzel z tega tvojega stanovanja. Ja. Ker vsakič, ko pridem, je ta učbenih. A kdo? Jaz omenim. Ej, presežno. Ej, slučajno. Drugačno omenjam pogosto. Ampak omenim si pa. Ampak hodol, da si omenil, stari. To bom pa zdaj vzel. Res, to je signal tep v tvojemu life-u očetno. To je ta kamenček, ko smo govorili, stari. Yes. To je ta kamenček. V bistvu, namen tvoj, da si pršel sem, je to. Da boš dobil učbenih življenja. No, ampak kako sem ga jaz razumel, je v bistvu, kad ti spustiš svoje pričakovanja pa želje, si tak že vse dubu. Psihološko si vse dubu. Tako sem ga jaz razumel, ne? Ne kot želim si jaz ta Audi in fizično dobim Audi, ne? On reče tako, ja, vse imaš lahko, ampak istočasno, isto sekundo potem moraš ti spustiti vsa pričakovanja, da boš to zares dubu. In ti si takrat že po feelingu si dubu vse, kar je možno. Tako da, če frijaš mind, si dubu cel svet. Ampak jaz se tu s tem ne strinjam. V redu, sej. Ker kaj je fora? To je en poligon. In to je super, kaj ti praviš. Ampak ti še vse rabaš pojslov. Ti rabaš varnost, ti rabaš flat, ti rabaš neke materialne dobrine in večina ljudi na tem nivoju, da objektivno več materialnih dobrin in denarja bi ga bolj sprostila v življenju. Ker zdaj se busy je za službo, ima stres, ne more dopustati, ne more si plačati rehabilitacije, hrbta, foter nekaj nima denarja, gore, dole. Aš kaj mislim? Milijon enih stvari. Se pravi, več denarja bi ga lahko sprostila. In ti rabaš v življenju med kapaciteto za služen denar. Rabaš. Ja.
da si lahko v bistvu čist res svoboden. V enem drugem smislu, a ne, svoboden od nuje do dela, recimo, karkoli. Okay. Na drugi strani ti pa to ne bo da zadoščenja, možeš biti pa sposoben to, kar imaš, spustiti in v ta pravem trenutku zamenjati za uno drugo svobodo. In možeš biti sposoben imeti obe svobodi. In ti, ko ti denar dobivaš, ko ti nekaj dela za denar, si težko istočasno v stanju free your mind, pa še hekaš nek coding neki. Znaš, kaj mislim? Zakaj? Ja, po mojem mnenju. Mislim, ti mi povej, a si lahko free your mind, pa in the peak of your, pa grindaš za neki 8-10 na dan. Ja. Si lahko. Ja, zato ker sta to dve ločeni stvari, ne. Jaz mind tukaj razumem kot koncepti prepričanja, v bistvu ego, ki razmišlja o samu sebi, a ne. To je mind. To, kar ti praviš, jaz mind uporabljam, da rešim matematično enačbo, pa sem v flowu. Je, takrat je zapolnem mind. Takrat ni minda. Ja, pa v tem kontekstu jaz ne vem, da je tam mind. Aha, zdaj imamo ta lepa angleška beseda, ki je zelo slaba beseda, ker je ena za milijon stvari. A ne? Mm. Možgane rabiš, nimaš pa tega, mislim, minda. Ja. Okay. Zdaj smo spet na konc, da je jezik tako omejujoča. No, ampak se to sva hiter sva se posinkala. Ker sem videl, kje tebe mota, ne? Ti rabiš um, da delaš neke operacije, ne? To ne pomeni, da ga vržeš v koš, pa si stupid, ne? Okay. To je zbolj tako, svoje koncepti pa prepričanja, vse to, kar se je nabral čez svojo zgodovino, aha, kako ti misliš, da bi mogel biti, okay, tega se ti odrečeš. Ker tukaj se skriva vse trplenje, ne? To, kar to si je ti, druga stvar, to, kar si ti povedal, ne? In takrat je vse, v bistvu, takrat si zares svoboden, ne? A gremo na naslednji kot. Može. Evo, ta je pa, kaj si ti rekel, da ti všeč, da ti je bil prvi, ne? Uh-huh. In sem ga tudi prvi izpostavil. Jaz bom to zdaj prebral v slovenščini, čeprav v angleščini. Racionalna oseba se prilagodi svetu, neracionalna oseba prilagodi svet sebi. Uh-huh. Torej je celoten napredek celoten napredek bazira, je odvisen od neracionalnih oseb, ljudi. Mm. In jaz sem to v enem kontekstu prebral nekje. To je sicer quote od enega relativno starega nekega, mislim, da mu ime Shaw neki. Nek 200 let nazaj, ampak se vsem. In kaj sem jaz to videl, mi je bilo zelo zanimiv, ker prvič sem se poistovetil za velik stvarmi tukaj notri. Ne? Jaz sem se poistovetil za razlago, da se ti prilagaja svetu, ali pa da ti prilagodi svet sebi. Ta dihotomija mi je pa tako jasna. Kdaj kdo to dela, kdaj to ne dela, kaj to pomeni in to, ne? To je prva stvar. Druga stvar, napredek v zadeva, ki jih jaz vidim, nekaj bi bilo napredek, nekaj ne bi bilo napredek in kdo dela napredek, ne? In dejansko delajo, po mojem mnenju, napredek ljudje v poprečju bolj tisti, ki svet prilagajo sebi, kakor pa se oni prilagajo v svetu. Ne? Se pa to so ljudje, ki dejansko so aktivni v svetu, ki rečejo, jaz bom nekaj naredil, kar še ni, jaz bom nekaj ugotovil, kar še ni, jaz bom se nekaj odločil in mojo odločitev bom to svetu prodal, ali kar kol, in bo pol tako. In se bo svet začel tako spreminjati. Ne? To, druga stvar, zadnja stvar je pa ta, da kaj so racionalni ljudje, pa kaj so neracionalni ljudje. Tukaj je spet angleška beseda zelo vseobsežna, medtem ko slovenska racionalni je ena izmed petih pomenov. Nažalost. Ne? In kaj jaz to mislim, kaj jaz, kjer pomen sem jaz tukaj videl? Reasonable, unreasonable sem jaz bolj mislil v kontekstu, kjera oseba je
tako bi rekel, neka udobna za komunicirati z njo, agreeable person, kjera je pa bolj taka, ki je v bistvu konfliktnama. Ja. In dejansko se mi zdi, da nekonfliktni ljudje se bolj svetu prilagajajo, konfliktni ljudje bolj prilagajajo svet sebi, to bo pa po moje, a ne? In pa tukaj vse skupaj v tem celotnem citatu sem videl neko lepo povezavo, ki je relativno kratka, pa dost točno mi zajame to misel, se pravi, nimam različnih ne o tem misli, imam en prevod v moji glavi, a ne? Kar je drugač kot pri vas, ker logično, če krajša, ki je misel, več je lahko prevodov, ne, verjetno, ne, ker lahko definiraš bolj, ne. Čeprav, daljša, ki je misel, več je možnosti, da kaj drugač razumeš in imaš lahko spet več prevodov. Tako da zdaj ne vem, kjera kombinatorika prevlada, ampak tukaj je dejansko, tako se vse poklopil, sem rekel, tole pa res za vzet, pa pač za dati v žep, ne. Ampak tukaj, kaj se tukaj iz tega lahko naučiš, kaj si prej rekel, da ti da nek... Mene je to samo pravilen opis sveta in dlje od tega ne vidim. Se to ime največ, sebe. Kar je lahko. Aha, okej. Okay, ja. To je... Se pravi, opis sveta, nič noče spremeniti. Sam, tako je. Za mene, recimo, bi rekel, piramida kakovosti, najvišja je, v smislu citatom, ne? Pravilen opis sveta. To je najboljši. Mislim, vse drugo je brez veze za mene, ne? V primerjavi s tem. In pravilen opis sveta je že, a je nasproten, ne veš, kaj je pravilen opis, oziroma ne veš, koliko je opis dober, ali pa če je sploh pravilen ali pa napačen, če ga ne primerjaš z obratnim opisom sveta. Ne moš vedno primerjati, se pravi, obratni bi lahko bil. Racionalni ljudje spreminjajo svet, neracionalni ljudje se prilagajajo svetu. Ama to smisel, malo manj. Ok, gremo dalje. Torej, če racionalni ljudje se prilagajo svetu, neracionalni spreminjajo, a je torej to pomen, da je napredek odvisen od racionalnih ljudi? Se pravi, drugačna obratna. Tudi malo manj smiselno. In pol vidiš s temi primerjavami, da je to bolj smiselno kot nasprotno. In ker imaš na enka dva nasprotja, ni nič vmes, se pravi, nekaj mora biti res. In zato se mi zdi to relativno ta prav opis sveta, seveda, imaš pa tukaj še opise kot ni racionalen človek, ki v bistvu spreminja svet, ampak, ne vem, dober človek, moder človek, pa kar kola, ne? Se pa tukaj imaš še neke te side zadeve. Ampak nasplošno se mi zdi to... Alternativne pridevnike. Ja, nasplošno se mi tukaj zdi to dober opis sveta in zato mi je tudi všeč. Ja. Ker največ se lahko ti naučiš, če delaš aktivnosti v skladju z de facto pravilnim opisom sveta. Ti ne veš, kaj je, ampak ti moraš imeti neko mnenje, kaj je pravilen opis. Zato da sploh lahko ti dobiš benefite, ki ga dobijo ljudje, ki so v skladu s pravilnim opisom sveta. Ker na dolgi rok ljudje dobivajo stvari in kopičijo stvari in so uspešni, če so v skladu z opisom sveta. Recimo primer. Geekovski ljudje so zelo korelirani z, ne vem, bogatstvom in, ne vem, takimi stvarmi, a ne? In če se ti s tem ne boš družil, boš izuzet iz teh ljudi in tako, a ne? Se pravi, science ljudje, ki imajo doktorate, oni odkrijo neke stvari, a ne? Če ti hočeš biti blizu tem, se mu z njimi družiti, a ne? Če bi mu ti opis, te doktoranti pa te znanstveniki so ene budale, sam lažejo, sam bežimo stran od njih, če bi ti tem opisu verjel, bi bo zelo dale stran od nekih zelo izjemnih ljudi, a ne? Zaprav, konstantno moš ti imeti v glavi model pravilnega opisa sveta. Ker če rečeš, sej ne vem, kaj je, pa se ne moš odločati na podlagi kjergakol modela. In ti model moš imeti, a ne? Da se lahko konstantno odločaš na podlagi. Lahko je napačen, ampak saj možno si dal, da boš dejansko nek benefit dubil, ker si v skladu z nekim modelom. Ja, saj tukaj je problem, ki si rekel, če imaš to osebo, katera misli, da so znanstveniki, pa te, ki imajo doktorate, bodale, ne?
verjetno tudi ne mislijo, da so izjemni ljudje. Ne? A veš, tako da on ne čuti tega pejna, ki se ne druži z njimi. A veš, njegov svet oziroma njegove vesolje je drugačno od tvojega. Ne, on misli, da so znanstveniki bodale, pa to je elita, pa nemoralni so, pa jaz sem boljši. Da ima en boljši primer. To je bo slab primer, jaz se strinjam. To je bo moj slab primer. Boljši primer je, človek, 20 let star, ne vem, človek, hoče dejtati ful hudih punc, lepih punc, ok? Kog je in star? 20, recimo, karko. In on misli, da punce palijo na enega, ki je debel in tih. In jaz bom ful jedu in skozi bom tih in punce palijo in bom ful punc dejtu. To je napačen opis sveta, a ne? Ja, ja. Punce palijo na modela, ki je v formi, pa tokativ, a ne? Ja. No, evo. In na ta karikeran primer ti razmišlja zdaj o opisu sveta in kako dela stvari, ne? Ja, ja, ne. Sam veš, kaj se mu pol zgodi. Sej bom malo podaljšil to, kar sem prej rekel, ne? Ja. On pol vidi, da ne dobi babe, a ne? Ja. Pa vidi, kdo dobi, ne? Ampak on lahko novo zgodbico v glavi ustvara, ne? Sigurno. Zakaj je to tako, ne? In v bistvu človeški um nima meja glede postavljanja zgodbic samo v sebi, ne? In to pa je največja past pol, ne? Ker če tako gledaš na svet, kakor si ti, rekel, ne? Primerjam svojo idejo o svetu z dejanskim svetom, boš ti zelo hitro solvil in boš spremenil ideje. Ampak folk je zataknen v svojih idejah desetletja in desetletja. Ne? Ni to tako simpala. Ne? Zato, ker oni pol prilagodijo. A ni ne, simpel. Nimajo zato, ker... Ni simpel. Sej, vsak tak model sveta, večinoma ljudje, ki imajo dobre modele sveta, nimajo dobrih modelov sveta, ker so to, kar naredi napake, pa skozi spreminjajo model. Imajo dober model sveta, ker imajo intuitivno feeling za dober model sveta in ga imajo že, ko so stari 5 let. Ja, ja, ja. To je zajebena stvar. In vse te zadeve, recimo, mi lahko, evo, ta citat, ki sem ga zdaj pribral, tak tip citatov jih mi lahko damo, ne vem, 200. Recimo, na Lexu je enkrat to govoril ta Joša Bach, ki sem vam dal, ne. On je vrhunski človek za opis modela sveta, s takimi stvarmi, ne. In kad ti njegove kote prebereš, lahko rečeš, a se strinjam s tem intuitivno, a se ne strinjam s tem, a ne. In nič nisi razmišljal 3 ure, pa brav, a se strinjaš, a ne. Intuitivno si se strinjal, a se pa nisi strinjal, a ne. In ta intuicija je, se ne moš naučiti, a ne. Jo imaš ali pa nimaš, in je, ampak se mi zdi, da dejansko, a se strinjaš z nečem, se v bistvu vedno skor dogaja na neki intuitivni ravni. Dost hitro, sploh na nivoju citatov. Ja. Super. Andreja, se strinjaš ali imaš drug? Intuitivno se strinjam. Okay. Jaz sem v bistvu se en citat spomnil, ki ni citat, ampak je v bistvu enega gospoda, mislim, da je bilo to na začetku 20. stoletja, ki je, mislim, da je bil Nobelov nagrajenc, dvokratni, ful knjig je napisal, znanstvenik, doktorate in vse podobno, 2 doktorata. In so ga vprašali na nekem intervjuju, se lahko pol pogledamo, kdo je bil ta gospod. Vi, ki ste toliko izobražen, pa modar, pa imate doktorate, pa Nobelove nagrade, ne? Kako v bistvu spremeniti svet na boljš? Ne? In je rekel, z zgledom, zgledom, zgledom. In v bistvu to se mi je takrat maperal, ker sem jaz tako razmišljal, ampak nisem znal tako v tako zgodbico dati. On je samo 3-krat ponovil zgled, ali je... Ja. Ja, toliko je to pomembno, da je rekel, 3 stvari, pa vse, toliko je pomembnosti na temu. Ne? In zakaj sem jaz to toliko razmišljal? ker mislim, da v današnjem svetu ful ljudi ima nekih nasvetov za druge, ful ljudi govori, kako bi svet mogel biti. Vsak ima, a pa tako bom rekel, vsak je nasilen svojo idejo. A ne? In to se sploh na social mediji vidi. In to je prav nasilje. Ne? Jaz to plasiram vam, tako bi bil boljši svet. Ne? In kolikor sem opazoval to, pa malo zgodovino bereš, vidiš, koliko je to slepa ulica. Zaletavaš se. Ne? Razen, če si ful karizmatičen, kolikor je bil Hitler, recimo, pa je svojo idejo mobiliziral ful veliko množico, ne, ampak to se redko zgodi v zgodovini, ne.
In ta zgled sem pa jaz pr sep videl, da manj, ka sem govoril, bolj, ka sem samo izvajal, ljudje so sami videli to, pa vzeli to kot na svet, ki ga jaz sploh nisem dal, ampak samo posnemali so mojo akcijo. Ne? In ti si imel mnogo večji vpliv. Mnogo večji vpliv boš imel na ljudi v življenju, če boš samo zgledom vodil. Ne? Ne pa z besedičenjem. To je vrhunski point, ker zgledom imaš ti vpliv, ki mogoče sploh ne veš, da ga imaš. Pa še to. Ampak ga imaš. Ker vidiš, da folk, ker vidiš pri sebi, ker ti vidiš v zgledu drugih, kaj se na tebe mapira. Očeta figura, mamina figura, prijatelj in to. In ti vidiš, kaj oni delajo in se nekaj mapira na tebe. Na svet se zelo redko mapira, ima zelo manjšo lepljivost, ne? Ampak, ko ti nekaj poveš, recimo zdaj imaš ti ne, ta podcast, več folka sliš in je manjša lepljivost, ampak večji teren. In če pa gledamo, koliko se stvari nalep, je lepljivo skrat teren, se še vse kar nekaj nalep, med tem, ko zgledam, te mora en videti, te mora večkrat videti. A veš, kaj mislim? Ma ne, veš, kaj je tudi ne. Se ti lahko poveš eno stvar, recimo delam to. Ne rečeš pa, vi bi mogli to delati. In že tukaj je razlika. To ne pomeni, da ti nič ne komuniciraš, ali pa si tih. Ja. To samo pomeni, da ti ne... Nisi nasilen, glede svojih idej napram drugim. Ja. Ne rečeš ti, ej, vsi vi bi mogli pobirati smeti po cesti. To pa ne pomeni, da ti ne poveš, ej, zadnjič sem pobiral smeti. To je to. A ne, se lahko skomuniciraš stvar. Ni to nič narobe. Najboljše pa, če te en vid, pa nič nisi rekel. To je pa najbolj lepljiva ideja. Če te opazuje, ne? Seveda, seveda, seveda. In tako, kaj si rekel, pride en do tebe pa reče, zaradi tega se mi je spremenilo življenje, ker sem videl, kaj ti delaš in sem jaz začel posnemati in sem videl, kako so to veliki benefiti. Pa ti rečeš, pizda, verjetno 1% ljudi pride do mene. Ne? Impact je krat 100, recimo, kakor jaz ga zaznavam. Tako, kaj si rekel, ker ne veš, kakšen vpliv imaš. Ja. Ne? Mnogo večji je, kakor se zavedaš, da je. Zato, ker veliko ljudi vidi in nekoli ti ne bojo rekel, da je vplival to na te. Valda. Pa imaš pa še un subset ljudi, ki sploh se ne zavedajo, da je vplival to na njih. A ne, to je pa še večja. Tako da jaz mislim, da če bi se mladi zavedali... Ampak da... poglej to ironijo, zdaj Klema, ki si ti vzel in se rekel, da danes so nasilne ideje. Ne? Danes smo mi eno besedo, ki se reče influencer. Pa ne, vplivneži, ne? In to so ljudje, ki imajo doskrat slabo konotacijo, pa tudi jaz ne bi glih komi čakal, da bi bil vpliven strani teh ljudi, ne? Ampak oni se imenujejo vplivneži ali influenceri, ne? Medtem, ko biti vplivnež ali pa influencer je čisto v vakumu zelo pomembna vloga, ker pač vpliva na ljudi. A ne? Na vrednote, ja. In dejansko pecking order, se pravi, kdo dejansko ima vpliv, je zelo pomemben v družbi. Ne? In več, ko ima vpliv na pačnih ljudi, družba še zelo hiter v bistvu slabša. Ja. A ne? In te najdeti neke stvari, ki imaš lahko ti vpliv na družbo ali pa na, ne vem, na tvoje kroge prijatelj, in da je to pozitivno, je v bistvu, bi rekel, sreča, ki jo imaš, če to najdeš, ne? Sem kje pa paradoks, kaj si rekel? Ja, paradoks je, da vplivneš danes je en, ki je, na žalost je ta vplivneš, ne pa en drug. Imaš pa tudi velik pozitivnih vplivnežev, ampak ja, velik več je trenutno. Je mislim, pač kdo ima največ followerjev na socialnih omrežjih? Večino pozivni ljudi, ali večino ljudi, kaj jih nočeš posnemati. Ne, ti mi kaj jih jaz nočem posnemati. Ja, večino ima je teh, kaj jih jaz nočem posnemati. Okay. Ampak to je spet iz mojega vidika. Ne? Tako. Kaj je dobro, pa kaj je slabo. Tako. Jaz mislim, da na dolgi rok je to slabo. A ne? Ampak who knows? Ne? Ja, mogoče pa dobro. Ja, na dolgi rok je mind, nič. In free your mind, pa veš. Kako si to mislil zdaj? Ja, da jaz frijo manj. Dopusti, da je mogoče dober. Pa zdaj sem glih kar rekel, da je na dolgi rok je nič, je izravnan. A ja, je vse. Je izravnan, je. Aha. Ni dobro ali pa slabo. Pač, mogoče zaradi Instagrama ne bomo imeli tretje svetovne vojne. Who knows?
Zdaj so to gesi, ne? Maš pa prav. Gesi so, ne, ampak se mi zdi, da vseeno obstaja v naravi neka sila, ki, a veš, uravnava vse, ne. To je zanimiv quote. Zakaj? Če je to res. A obstaja sila, ki... To je res, če ki... verjamaš. Drugače pa ni. No sej, če je, a je sila... A je naravna sila v red ali v nered? Seveda, ti si rekel, da v naravi obstaja neka sila ravnovesje. V ravnovesje. Med redom pa neredom, ja. To je nesmisel. Mora biti ali v red ali v nered. Ja. Ne, nekaj časa, ti imaš čas, ne? Ti imaš premico časa in valovanje imaš, ne? Igra med redom pa neredom, in yangom, ne? Okay. Dobrim in slabim. In to se skozi igra igra, ampak nikoli ne bo se odmaknil, če dolgo časovno premico zemaš, ne bo se odmaknil nulte točke, ne? Vedno drugega balansirata. Aha, tako, ja. Okay. Primer, zgodi se druga svetovna vojna, disaster. Kaj iz tega sledi? Organizacija Združenih narodov, ki rečejo oni, to je bilo pa talk bad in ker je bilo talk bad, gremo mi tok energije dati v to, da se to ne bo več nikoli zgodilo. In to je en primer takega mikroizravnavanja, ki se dogaja. Če bi bila druga svetovna vojna zelo mal bad, ne bi bilo Organizacije Združenih narodov, mogoče bi bila tretja svetovna vojna in mi ne bi več obstajali. Ne? Teda, to dvoje je bilo potrebno, da se je stvar izravnala. Ne? Ampak spet, to je nemogoče dokazati, to je v bistvu stvar belifa, ne? V teb notar. Ne? Ker se ti nekaj slabega zgodi, lahko rečeš, verjetno je to za neki dober, to ni scientific. A ne? To je mogoče biti celo vidva reklo, da je naivno. Ne? Ne, to ti pomaga nekaj prebrodati. Ne? To je kao... In če ti pomaga, je lahko malo resnice. Ne? Mislim, ampak ta tvoj point... gre v red ali v nered. Ne? Mislim, se to je dosta fizično vprašanje, ne? Če ti ne delaš reda, so zadeve v vedno večjem neredu. Ne? Se ti vidiš sobo svojo. Ne? Ja, in potem umreš in nekdo pospravi tvojo sobo. Kakorkol. Ja. Ampak, če ti aktivno ne delaš dobrih stvari, bojo v bistvu se dogajale slabe stvari. Ne? Ja. In se pravi... Vedno večji pritis boš imel, da to urediš. Ja, okay, ampak zdaj ta tvoja valovanje pa vidiš recimo v političnih nagnjenih zelo, ne? Enkrat ima levo pride, pa je z levo zelo močno, pa je preveč, pa recimo smo, zdaj smo že na nivoju, kjer reče kdo, a ne, ok, Harvard, čau, Harvard je pač vdol, a ne, in tako naprej. In v bistvu se že dela nekak mogoče obratne. Čim je neki preveč puša, zaprem. Dobiš v bistvu kritično maso ljudi, ki bo rekel, zdaj je pa dost in bo uno šlo na vzdola. Ne? Ker vedno, kad ti pušaš eno idejo, recimo, da ti pušaš eno idejo in da je tebi zaradi te ideje ful dobro. Da ti prodajaš folku nek kurs, ki ti reče, ti lahko dosežeš vse, če si en mesec zdaj z mano meditiraš 5 ur na dan. In to pušaš in to folk meditira, a ne? In gre tebi dobro, in ti še pušaš, in ti gre še dobro. In ta zagon, da bo še pušil, bo pripela do tega, da boš pušil preveč in se bo zadeva obrnila in bo šla navzdol. Mm-hmm. Ker noben ni sposoben biti na enem optimalnem nivoju, da se to naprej pele, a ne? Mm-hmm. Ampak se zadeva spreminja. In fora v biznisu pa tudi nasplošno, kaj je koncept uspeha? Koncept uspeha je, da preživiš. In če preživiš, bo že en profit delu, bo že en profit delu, ampak ti si še vedno tukaj. A ne? In ideje, ki preživijo, in citati, ki preživijo, in življenjska vodila, ki preživijo, so tista, ki so v bistvu vredna ogleda, še posebej. A ne? Ne pa neke muhe enodnevnice, ali pa muhe 5-letke. A ne? A veš? Se strinjam. Ampak, ja, ne vem, kako si hotel to... zadnjo stvar navezati na tisto, kar smo se prej pogovarjali. Red pa ne red. Ja, da imaš ti te svinge. Ja, ja. In ti si rekel, da se ti oddaljuješ pa približuješ neki sredini, ne? Ja. To se naravno tudi dogaja vedno, ne? Ja, ampak istočasno je pa to, da gremo v vedno večji nered tudi res, ne? Ker se v bistvu zadeve kopičijo in se razmečejo in se ne pospravijo
samo od sebe, razumeš? Voda se razlije in če ti ne pobrišeš, bo tam, ne? Ne, sklapela bo. Ja, ok, ampak... Sej, zdaj pa, a je to... Ja. Se to je zelo fizikalno, v bistvu, vprašanje, ne? Kaj se dogaja z delci, ne? A siljo v urejenost ali v neurejenost, ne? In nek konsens zdaj znanstvenje, da siljo v neurejenost. Ja. Sprav, da nekak stvari razpadajo, ne? Sonce porablja tisto svojo energijo in enkrat se bo sesedlo, ne? A veš, in... Ja, ampak če ti vidiš kot sesedanje, če kot pogledamo, nered... Če pogledamo, je... kar mi zdaj vemo o vesolju, ne? Mi vemo, da vse bo na res dolgi časovni skali razpadal, ne? Čistko. Mm-hmm. In narava nekak očitno sili v kaos. Ne, se to je teorija kaosa. Ne vem, če bi se strinil s temi znanstveniki. Ampak... ja, no sej. Ne, jaz imam čist drugačno intuicijo, ker to, da ti definiraš, a je neki greva nered, rabiš sploh zavest, pa nekoga, da reče ja. To. Zato, ker kaj si ti rekel, sonce razpade, bi se jaz vprašal, če probam se najbolj ščistiti ja. Mentalno, zakaj je to nered? Ne razumem, zakaj je to nered. Ja, zakaj to ni red? Recimo, recimo čistko življenje na zemlji bo nemogoče. Ja, ampak to je iz naše perspektive, kaj je nered ali kaj? Iz naše je nered. Ja, no, vidiš, ne. No, to je problem. No, če objektivno gledaš. Dal si zelo dobro zdaj dober izziv, iz kjere perspektive zdaj gledamo, ne. Ja, to, da vesolje bo enkrat, recimo že ta teza je, ne, da v vesolju ne bo več svetlobe enkrat, ker bojo vsi svetlobni fotoni, pač ne, toliko bo, in ne bo svetlobe, a je to zdaj nered ali je to red? To si zdaj ti nakazal in ja, se strinjam s tabo, mogoče je to red v resnici. Good point, good point. Ja, tako no, mislim tež... Tukaj je ena ful zanimiva... Ok, se pravi, imamo definicijo tega reda pa nereda. Mm-hmm. Ne? V fizičnem smislu je to entropija. Ne? Mm-hmm. Entropija. In entropija je mera naključnosti. Ne? Randomness. Ne? In svet sil k naključnosti. In tukaj je to v bistvu, bi rekel, nered. Ne? Ja, ja. Ampak je tudi res, ne, da če se vprašamo, kaj je naključnost, ne? Kaj je randomness, to je v bistvu samo naša nezmožnost videti kompleksnosti pojava. In ko nismo zmožni opredeliti ta pojav, ali pa ga zračunati, ali pa ga opisati v potankosti, rečemo, to je random. Ne? Dosti tako upravimo, ja. Ja. Tako da true randomness, zdaj pravijo, da so delci, da je kam proton, ama naboj plus, ama minus, da je to je pa true randomness. Ne? Sam kle sem jaz tudi, pa nisem kvantni fizik, ne, daleč od tega, ampak tudi to se lahko spremeni. Ne? Opazimo neko drug pojav, pa rečemo, a mislili smo, da je random, v bistvu pa ta sila definira a gre v plus ali pa v minus. Se pravi, ni random. Pa rečeš, uno je random. Ja, ne, mogoče še nekaj ne veš. A ne? To je samo naša nezmožnost videti, kaj se dogaja. Ne? A je med kocke random? Mi zdaj rečemo, je, to je random. Tako se učimo v vse, ne veš. Ampak če bi ti znal vso silo zračunati, s kakšno silo jaz vržem to kocko, kako vpliva na to kocko, ja, ki letiče. Če bi vse znal opisati, sprav ni random. Ja, to je ta, ko se temu reče, atomističen pogled, ne, kjer vsi najmanjši možni delci vplivajo na druge in ja, če bi imeli tako močno računalnik, da bi znali začunati vse te, pol verjetno ne bi bilo naključnosti. No, zdaj je red, ne red, če iz tega izhajamo, ne, to je naša definicija pojava. Pojav sam po sebi nima reda, pa ne reda. Ne. Ko pa... Vse je naša definicija. Ne? Se strinjam.
Se strinjam, ja. Mi definiramo stvari, ne? Se... Ja, in to je... Kaj smo na... Ne vem, matematika, ne, matematika je lahko, je nekaj, kar bi veljal, tudi če mi tega ne bi, mi kot ljudje definirali. Bi neka druga, recimo, vrsta ali pa druga, drugačna inteligenca bi prišla do enakih zaključkov o naravi tega vesolja. To je dejansko debata, ki znanstveniki to je debata, ja. Napolno. Ja. In, ja, mislim, nimam nekih mnen eno ali drugo stvar, ampak bi rekel, mogoče pa ni tako. Ne. Ampak zakaj so to pomembna vprašanja, ne, mogoče lahko rečemo, če so vama pomembna? In meni so zelo pomembna vprašanja. Kaj lahko to en posluša, pa je tako, pa doskrat se to slišam, pa deklajmo, to je brez veze, veš, to je neko drkanje. Ja. Zato, ker smo bili na live dialogu, ne, je en fant pršel, ki ga poznam in je vprašal, Klemen, ti si rekel, da je sreča odločitev. Ne štekam tega, a mi lahko to razložiš, ne? In pa itak takrat si on da spot, a veš, 150 ljudi je tam, vedel sem, da bom dal slab odgovor. Ne, sem dal slab odgovor. Zakaj si vedel, da bom dal slab odgovor? Zato, ker je milijon različnih možnih odgovorov na to, večini ljudi bo da pa daš najbolj tazga spoleranga, moraš pa en teden razmišljati o tem. Ja, to je zelo težko vprašanje. To je zelo težko vprašanje, ampak tukaj se skriva odgovor, ki si rekel, vse jaz definiram. Nismo se pogovarjali mi. To, a je sreča odločitev, ti, ki poslušaš, to definiraš. Če ti rečeš, sreča ni odločitev, si prepuščen vesolju in nimaš kontrole nad svojim lifeom. Če pa ti verjameš, da je odločitev, se pa lahko odločiš, da si srečen. Ja. Zato je to tako pomembno. Mislim, da bo zdaj Andrej nekaj povezan. Vrhunski, kako se temu reče, segway. Prehod. Vrhunski prehod. Ampak sam zadnja dva stavka, stari. To je že vse. To je pa... Po moje najboljša stvar, ki sem, pa sem malo v bistvu tega njegovega, te njegove vsebine absorberil, ampak imam zelo, mi je zelo všeč Slavoj Žižek, ne. O sreči. Se pravi, njegov citat o sreči. In zdaj Klemna je ta obiskovalec vprašal, kako je lahko sreča odločitev. Kaj si Slavoj Žižek mislil o tem? V angleščini je. povedal v angleščini? Mislim, da je ga je povedal v angleščini, ja. Z ruskim naglasom zdaj, prosim. In je... Takole je. Happiness was never important. The problem is that we don't know what we really want. What makes us happy is not to get what we want, but to dream about it. Happiness is for opportunists. So I think that the only life of deep satisfaction is life of eternal struggle, especially struggle with oneself. If you want to remain happy, just remain stupid. Authentic masters are never happy. Happiness is a category of slaves. Izredno slab quote. Ne, men je ta, to mi je tako, to bi se lahko, se pravi, če bi men bilo dolg čas, ne, bi prebral ta quote in bi o njem meditiral lahko dolg čas. O njem kontempliral, ne, se pravi, lahko bi razmišljal o njem. Če se malo navežem, ne, kaj je prav Tomaš Humar, ne, smisel življenja, da v najgotovosti živimo svoje sanje, tudi zdaj, kako se te besede, ne, recimo v tistih prejšnjih je bilo veliko neki svobodi, ne, osvobajanju uma, free your mind, it's only after we've lost everything that we are free to do anything, kaj ne se pravi neka ta stvar, zdaj tukaj je pa ta happiness in sanje, ne, se pravi neki o teh sanjah. In Tomaš Humar pravi, ne, smisl življenja je, da v negotovosti živimo za svoje sanje. On pa pravi, ne, da ne osrečuje nas to, da dobimo, kar smo hoteli, ampak da sanjamo o temu,
In to tudi, če pomisliš na svoje situacije, ko si dubil tisto, kar si hotel, je verjeten, tako če si res iskren do sebe, je večja nekak, pa tega nisi se zavedel, ampak večje nekak thrill življenjski je bil chase tega, low tega. A ne? Zato tudi rečejo never meet your heroes ali pa never reach your fantasy. Se pravi fantazeri, ampak ne izpolni te fantazije. A ne? A si hotel? Kaj bi sam nekaj ne, poje. In pol to, a ne? Se pravi, da life of deep satisfaction is life of eternal struggle, especially struggle with oneself. Kar se pa naveže na citat free your mind. Ker ti v bistvu, kaj se ti ukvarjaš v meditaciji? Ti se skozi ukvarjaš, za samim sabo se v resnici ukvarjaš. Vem, razumem ta tvoj smisel, da meditacija je čist ločena od vsega in hočeš takrat... Obratno, kar zdaj govoriš. Kako? Od ničesar ni ločeno. Če ja, ločen, je vse jaz, in nič. Fakt. Mogoče zdaj malo zanalaš, kompliciraš, ampak če je ločena aktivnost, je to fuck up. Ampak na nek način je nujno potreben fuck up, da to vidiš, da je fuck up, da združiš pol. Ne? Ne sme biti ta aktivnost ločena od everyday life-a. Ne? In free your mind je map na to, ne? Da ti v bistvu ne samo med meditacijo si free sebe. To sem se mija pogovarjala. Tekom aktivnosti, ki jih izvajaš, si free sebe. Ampak, a se strinjaš, da meditacija, je nekaj, kaj ti ne počneš z drugimi, pa ne počneš, to ni ukvarjanje z eno stvarjo, ampak je to čist tvoja neka, mogoče najbolj možna lastna aktivnost, kaj jo počneš. Ja, zanimivo, no, kako, se bom zelo hiter, to je v bistvu neaktivnost, za katero se odločiš. Odločiš se pred tem. Pred tem? Ampak anuliraš čas. Ja. In ti prv, edin, mogoče edinkrat v življenju, zahodni človek, dela neaktivnost. Ok. Ampak že v tej tvoji izjavi dela ti neaktivnost. Ja, narobe. A ne? Težko je sploh z... Težko je sploh opisati. In mislim, da to je, tukaj je on to vrhunsko opisal, da to je struggle with oneself, ker ti probaš delati neaktivnost ja. In samo... Po pa nehaš probavati. Po pa nehaš... To je meditacija. To je fora. Se pravim, ja. Zdaj sem videl navezan nekaj druzga, ampak jaz sem na vajno stvar navezal, okay. Zato ne bomo skoskakali, bomo malo šli na... Zato se mi zdi... Na isto stvar. Se pravi, tako kaj je prej Jaša imel opis sveta, ne, opis neke sreče, se meni to zdi težko, tukaj jaz izpodbijam, da je karkoli, kar jaz intuitivno bi rekel, da je tukaj on narobe izjavil. On je izjavil velik stvari, se mi zdi tukaj malo, ko bi rekel, se ne povezuje dober, on pol to prišel do tega, ampak da se naveže na vajeno stvar, na meditacijo pa to. On reče, life of deep satisfaction is a life of eternal struggle. Kaj to pomeni? Vzem nekaj v življenju, ki ne moreš zmanjšati, se izogniti, zgubiti, zapreti v sobo, ne vem, reducirati. Nekaj, kar je del življenja skozi cel čas in razmišlja o tem, kot to je v bistvu satisfakcija je da to je. In to bo skozi tam. In tako kot meditacija. Nisi ti nepovezan. Ti si in ti si eno. In to, kar bo skozi tabo, to je satisfakcija. Ne? In vse ostalo je v bistvu nek natek. Ne? In on tudi prav, happiness
is a category of slaves. Ne? Happiness je neumna beseda. Happiness ne obstaja. Tako, kar sem ti enkrat rekel, biti užaljen je beseda, ki ne obstaja. Jaz sem enkrat rekel na tem podcastu, da polovica besed v slovarju je nesmiselnih. Mm-hmm. In happiness je še ena. Ampak pol pa reče tudi, ne? Recimo, in tukaj se pa recimo malo ne strinjam, mm-hmm. tako čisto logično, matematično. What makes us happy is not to get what we want, but to dream about it. So, making you happy obstaja in to je dream about it, pol pa reče, happiness is a category of slaves. Which one is it, ne? In pol vidiš že, in vrhunski kvot, ampak vidiš že, zelo hitro v jeziku vidiš, mm-hmm. da ti prideš do limit skladnosti med povedi in to je tudi v bistvu največji matematični dosežek praktično 20. Stoletja, je pa ta incompleteness theorem, ne? Kurt Gödel, nekaj 1925. Mm-hmm. On je dokazal, da matematično ne moreš stvari dokazati. Ne? Da obstajajo dokazi, ki so protislovni. V matematiki sami. Ti pozabi jezik. Mi govorimo o matematiki. A to je tist, ena je enako nič, pa pol greš še razčelnem vod, pa prideš. Ta, pa deluje enačba. Ta stavek, a to ste videli? Ta stavek je napačen, je zelo tak uh-huh. toj primer. Ne? Paradoks. Paradoks, ja. Ampak kakorkoli. To ti poveda, tudi jezik hitro pride do teh limit. Ne? Uh-huh. In tudi v bistvu tukaj, kaj Slavo je prav, uporab sreča, da je neki, pa da sreče ni. Ne? Ja, ja, če bi zapisal v simboliki ja. Enačb, bi bila neumnost, ja. Se strinjam. Ampak quote je pa sam po seb, se jaz strinjam, da ta plezanje pa, a si srečen v življenju? A imaš srečo, uno, kaj boš naredil, da boš srečen? To je slepa ulica, minimalna kar je. A ne? Ti moraš iti nad razmišljanje o življenju kot razmišljanje, kako biti srečen. A ne? In tudi fora, da ti, če ti nekaj narediš za nekoga, to je pa ful pomemben, bolj je pomemben, da nisi neumen, kot da si srečen. In s tem se jaz strinjam. Ker srečen je individualna kategorija. Ti si srečen. Zato, ker si ti srečen, ne bojo ostali okoli tebe srečni. Če boš ti si lahko nesrečen, pa nekomu pomagaš, recimo. Ne? In srečen je ultimativno individualna kvaliteta, ki se uporablja konstantno v šopanju medijev in marketinga že 15 let non-stop, bod srečen, bod uno. Ne? Mm. In se zato toliko strinjam s tem, kar Slave piše, ne zato, ker se konkretno z vsem strinjam, ampak zato, ker je to nek antipod tipičnemu messageu, ki ga vidimo skos. Ja, tudi zato mi je to všeč, ker je tako, ker o sreči, a ne, se vedno piše ja, na nek tak marketinški način, ne. Tukaj je pa zelo tako, kar agresivno, nasilno mogoče, ja, malo tako neka, mogoče, neka smer mišljenja zastavljena. In ja. To mi je všeč. Ja. Vse to je prav, ja. Mislim, če verjamaš marsikej, bo to tvoja resnica, ne. Uh-huh. Jaz bi bil samo previden, če si zmeden glede tega. Saj jaz sem tako v lajfu, bom za sebe povedal. Da bi bil skeptičen, ne vem, da mi zelo močne nasvete daje o popravljanju avta nekdo, ki avta v lajfu ni videl, recimo, ne. Uh-huh. Jaz sem vedno tako gledal, ne. In pa se jaz vprašam, a je en model happy, ni happy, ok. Govori o tem, da je iz pursuit of happiness brez veze, ne. Sem že malo tako skeptičen, ne. Sej, imamo druge kvote na voljo, druge ljudi, mm-hmm. ki ti lahko dajo na svete. In jaz za Slavo jo vedno, pizda, to je neka hiba, ja, hiba, mislim, če si ti depresed, ne bom ti verjel, da... Ampak jaz mislim, da on živi to. Ampak kljub temu... je slabo to funkcionira njemu. Ne, fantastično. Samo on je full struggle z depresijom, ne. Ampak, če bi jaz kot laik mogel oceniti njegov doprinos... To je drugo. No sej, in jaz mislim, impact. Impact.
Jaz mislim, da mogoče je on, njegov struggle je, dajmo reči, tako kot verjeten vsazega filozofa, ustvariti neko, nek model sveta, ga interpretirati. Kakšna družba je, kam se premika, kaj pač interpretirati družbene norme, relacije in tako naprej. In stari, ne smemo pozabiti, da Slavo je napisal, ne vem, 60-70 knjig. In pa to ne dvomam. Sigurno je to njegov struggle skozi celo njegovo življenje, struggle ustvarjalnosti, ne, in razmišljanja o razno raznih stvareh in dajati ta message ven. In tukaj sploh ni pomembno, a je on srečen pa daje na svet o sreči. Tukaj je sam, a je on s tem, kaj je to povedal, podal nek realen opis. Za koga? Za vse? Za svet. Ja, vidiš, napaka. Ker jaz takoj, ko si ga prebral, jaz sem imel tako, ne zdi se mi to pravilen opis tega. Ti si pa dobil, jaz sem dobil pa pravilen opis. Ja. Se pravi, kaj imamo že dokaz, da ni za vse to. Ne? Zdaj pa... Samo tukaj, da nekaj reči smo. Pravilen opis sveta nima veze s tem, za koga. Pravilen opis je, ali pa ni. In ene stvari, ki so bazirane v socialni dinamiki, jih ne moreš dokazati, nažalost. Zato, ko smo jih mi ustvarili. Uh-huh. Ja. In ta je tukaj nekaj že vmes, recimo. Ne? Vse je ta psihološka znanost pa to. Fizika, mi imamo eksperimente, mi lahko nekaj potrdimo še enkrat, pa rečemo, ok, tale opis je boljši od tega in tako naprej. Ne? Ja. Se pravi, imaš stvari, ki so lahko pravilne, ne glede na to, kaj kdo razmišlja. Ne? Uh-huh. Ampak v tej kontekstu, ki se mi pogovarjamo, pa nimaš tega. Ne? Ta je že malo mejna, lahko debateramo, to se strinja, to ni glihena fizika, ampak tvoj point, ki se mi zdi pa, kaj se mi zdi ključno tvojega pointa in se mi zdi vrhunski je ta, da ljudje, oziroma subjekt, ki opisuje svet in opisuje opis z modeli, skor nemogoče je, mislim, da bi se je nemogoče, da opiše svet in je ta opis v neskladju, v protislovju z njegovim življenjem. Tako. Ker potem je huge struggle. Mislim, prav konflikt neverjeten. Yeah. In ti si vedno v stiku s tem svojim opisom, kar pomeni, da si pristranski. Yeah. Masivno pristranski. A ne? Ti nisi gledal različne opise, ti si zapadl v en opis in zato, ker si zapadl v en opis, si ga sploh lahko opisal. Mm. Ker ti ne moreš iz nule svet opisati, ti moreš dojemati, ampak še to, ampak ne pomeni to, da je opis napačen. Lahko je še vedno pravilen, si pa vedno pristranski. Se zato sem vprašal, za koga pravilen? Ja. Čez kjer filter gre, ne? On je čez svoj filter ustvaril ta kvot, ne? Pač tako on vidi svet in mu mogoče ta kvot najbolj maksimizira koristnost na podlagi njegovega filtra. Ne? Ne pa pomeni pa, da ostajajo drugi film. Mi je bolj jasen, kako razmišljaš. Ampak lahko rečemo, na kakšen način. A svet s takim opisom sveta, ne, ki ga je Slavo opisal, se izboljšuje, ali se izboljšuje bolj z obratnim opisom sveta. A ne? A, super. In to. In meni se zdi to, se mi zdi, ja, če bi več ljudi tako razmišljal, se mi zdi, da bi bil svet boljši. Evo. To je recimo, zakaj imam jaz rad tako od. Ne? Aha. Zakaj pa misliš, da bi bil boljši? Zato, ker bi ljudje ne bi več dajali na piedestal sreče, kot besede, ki jim zapolnjuje um, ampak nek drug koncept. Mm. In nek drug koncept bi mogoče bil koristnost za druge ljudi. Ali pa neki tazga. On tukaj ne gre v to, ampak se hitro lahko navežemo. Ne? In srečo bi jaz zamenil z nekim drugim konceptom in bi rekel, dejmo naslednjo leto, ok,
imaš neke analize na internetu, kjeri koncepti se so pri ljudeh na nekem mestu. Ne? Jaz bi zamenil srečo za nečim drugim. Ne? Tako bi rekel. Se mi zdi kar visok v nekih medijih, pa se mi zdi drugi koncepti bolj pomembni pa bolj smiselni za napredek sveta, da ga damo na... Men pa se ne zdi nič bolj pomembnega od tega. Super, imaš drugo mnenje? Ja, sej. Vsak pol to idejo svojo vzeme, pa laufa z njo čez life, pa se pol vita, ne. Tudi v temu, koliko jaz verjamem, da mi je to koristilo, koliko ne. Če verjamem, da mi ne korist, jo bom opustil. Če ne, pa ne bom opustil, ne, te ideje. In zaenkrat, kakor sem jaz uspel testirati, tam od 16. leta do zdaj, ko sem dal na to piramido, kaj si ti rekel, ne, na to hierarhijo gor, najbolj pomembna stvar je, da sem srečen. Najbolj pomembna stvar je to. Potem začneš problem solvat. Potem se vprašaš, kaj pomeni biti srečen, kdo je bil srečen v lajfu, koga bom poslušal, a veš, vse podrediš temu, ne? Pursuit of happiness, ne? Super. In vidiš, sčasoma vidiš, da je to slepa ulica, tako da jaz se strinjam s tabo. Ampak da vidiš, da je slepa ulica, si mogel jo pursuit. To je bilo nujno potrebno iskati srečo. Da presežeš iskanje sreče. Ne? In potem si zares srečen. Vse ta sreča, beseda, lahko rečemo radost, lahko rečemo mir, lahko rečemo karkol, ful ma mir, enega balasta, ful, tako Bog. Mir mi je ful boljša, lepša, recimo. Jaz dostikrat rečem well-being ali pa blaginja. Ne? To mi je bolj smiselno, ka sreča, recimo. Ne? Ja. Sreča je samo slaba beseda, ki je... Se Bog je to isto. Enik pomenil in pač hiter se navleče na nekaj. To se je nam zgodilo, zdaj. Pač... Ker smo rekli, sreča, ti misliš neki, ne, jaz mislim neki. Ampak... In prvo se mora sploh zaediniti, kaj dejansko misliš. Ne? Ampak jaz mislim, da je to odločitev, da je to skill celo, biti srečen. In tem to verjamem. Zelo globoko verjamem v to. Če praviš, kaj, sadnič smo tudi imeli neko to debato in je zelo dobro je bilo nakazana smer v sami besedi, ne? Sreča izhaja iz sreča ti. V slovenščini. Se, to pomeni, zdaj to, kar si ti zdaj rekel, da različni jeziki imajo lahko različno... Se mislim, da neki kitajski jezik ima tudi čist neki drugače, čist drug koncept. Ampak v slovenščini, ne, sreča, iz sreča ti, kar pomeni, da to je neki, kar ti prideš temu nasproti. Yeah. A ne? Sreča te, srečaš neki. In se ti zgodi. Tako. Imaš srečo, da si rabil neko stvar od nekoga, in si ga glih srečo na ulici. In si ga lahko vprašal v živo. A veš, tak način sreče, da imaš probabilistično srečo, da se ti nekaj zgodil, je izvor sreče. In drug koncept, da si zadovoljen življenje, ta happiness, ne, je pa so te pomeni, ki nima veze toliko z tem, da nekaj srečaš. Ne. Tudi, če bi rekel zadovoljstvo, ne vem, verjetno izhaja iz nekih dejavnikov ali pa nekih aktivnosti, ki jih ti v življenju delaš, pomeni, da si srečil te aktivnosti. Tako. A veš, ne? In spet prideš do te besede, sreča ti. Jaz sem se rodil v Sloveniji, se pravi, sem nekako ne, tako srečal sem to okolje. Spoznal sem ga. Se to je, ker smo gli že veliko meditacij govorili, ne? Ti v bistvu vsako sekundo srečaš svojo izkušnjo. Ne? Ti si to, kar se dogaja in taj tuf. Tako. Tuf. Ne? In to je v bistvu vse, kar je. Ne? In če se tega zavedaš, jaz mislim, da je zelo blagodejno lahko za neko dušo človeka. Ne? Zato, ker če si ti skozi naprej, a ne, hočeš kontrolirati, kaj bom srečil, žal ti je, kaj nisi srečil. Če pa ti to vse zreduciraš na to, da vsako sekundo srečaš izkušnjo in ti je dovolj, takšna kot je, full love, happiness gre gor. To, ko si rekel, zdaj,
življenje je, ne vem, ti sreča stvari. Ne? Moj alternativni koncept za recimo podcast je, življenje je neki. In se pa pogovarja skozi metaforo eno o življenju. Življenje je trpljenje, smo rekli v eni koti. Življenje je srečanje, a ne? Življenje je pogajanje, življenje je učenje. Milijon enih imaš, lahko vsako stvar vidiš skozi prizmo nečesa. Ne? Čeprav med učenjem, pa trpljenjem, pa srečanjem je razlika, ampak kljub temu vsak dogodek lahko okvalificiraš skozi drugi kontekst. Ne? In je nekaj istočasno lahko. Ne? Lahko je trpljenje, lahko je srečen, lahko je pogajanje, lahko je učenje in tako naprej. Se pravi, tukaj se mi zdi, da ne bo pravilnih ali pa napačnih odgovorov. Ne? Ampak ja, v svojem bistvu človek se hoče počutiti dobro. Ne? To je v bistvu, lahko rečemo. In če se počutim dobro, lahko rečemo, da sem srečen. Ne? Ali pa zadovoljen sem. Ne? Ja. Nisem nezadovoljen. Ne? Zdaj pa, kako se počuti dobro, ne? To je pa, jaz mislim, da skill, ne? Ampak ne rabimo o tem naprej debatirati. Jaz sem danes en quote dal gor na Instagram slučajno, pa bi ga rad prebral. Nobody in this world can tell me what to think, but I think everybody has a lesson to teach me. To gre pa glede kritike, ki jo prejmaš, feedbacka, ki jo prejmaš, ki ga prejmaš, ne. Če delaš nekaj ustvarjalnega, si konstantno pač dovzeten ali pa konstantno se ti to dogaja, ne. In jaz mislim, da če s tem mindsetom prideš, ne, da nisi ka neka ping-pong žogica, ki ti en reče, ej, Klemen, vi pa kle preveč, ne vem, nekaj delate na podcastu in ti se takoj zaswitchaš. Pol drug reče, vi bi mogel drugačen format in se takoj zaswitchaš, ne. Ampak to pa istočasno ne pomeni, da ti zavrneš vse feedbacke, pa si največji ego, da delaš najboljš prav, ampak greš s tem duhom, vsak mi lahko neko lekcijo da ali pa nekaj mi pokaže. Ne? Teda, tudi kle je balance, paradoks, life itak balance, ne? Ni enega odgovora, ki je tako zelo jasen. Ne? Ampak je vedno tako nekje v sredinu moraš najdeti, ne? V vsemu. Tale kot od vseh tukaj danes se mi zdi, da tebe, če bi jaz bral 200 kvotov, citatov, in bi rekel, kjer Klemna opiše, tale te ful dobro opiše. A res, no, ja, to pa mi je lepo slišal. Ker se mi zdi, da ne šaltaš, takoj, ko slišaš neki, kljub temu si pa zelo dovzeten oziroma spoštljiv in dopuščaš koristnost nekega feedbacka. A ne? In ta balance je v bistvu super, super skill. Ne? Ja, thanks, no. Pa mogoče bi se še navezal na to, da ko so mladi ljudje, ali pa jaz, ko imam kle, nekdo je Hare Krishna, nekdo je budist, nekdo je kristjan, nekdo je biznismen, vsak ima svoje ideje, pa včasih je nekdo nasilen s temi idejami, tako kot smo prej rekli, da ta kvot uporabiš. Ne? Da rečeš, ne zdaj mi jaz skočil na prvo idejo, ki mi pride nasproti, ali pa bom zelo, zelo, kako bi rekel, enoplasten, se pravi, mama mi je predstavila krščanstvo, Jezus, all in, ostalo je brez veze, da nisi s tem duhom, ampak da pa tudi nisi s duhom, da si nespošljiv, recimo, do vseh stvari. Da rečeš, vsaka stvar me lahko nekaj nauči, ali pa vsak človek, ne? Ali pa vsaka, tako kot smo rekli, vsako zaznavanje v moje zavesti me lahko nekaj nauči, ne? Ne pa se na to opirati, ne? Toda, ta kvot se mi je danes zdel tako ful, pa ni to moj kvot. To sem ga nekje najdu. Neznan autor. Kvoti niso od nobenega. To je tudi. Uradno so znani ljudje po nečem, ampak... Ja, ampak folkrat z egotom, a veš, malo. Ja, kdo je en rekel nekaj, ne, pa... Vse je od vseh. To je res, ja, vse je od vseh. Sam nisem pa za komunizem, ne, pa socializem. Kaj pa Sharon je? Babe, open relationship, pa to. To je čist druga tema, ampak... Vse od vseh, kaj zdaj? Ja, sej, če ni za... Je že nekak nakazal. Aj, da ni za komunizem. V mislu ideja. Se vem, malo se hecam. Se vem. Cool. Mašenca. Ej, hvala vam, no.
ti si neki, imaš glih na jeziku. Nekaj imel. Tako, kva, klamar, zaključuješ. Potem, ne, ne, potem. Bom pustil. Hostu. Kaj host. Ja, danes bolj tako, no. Ste bolj vidva bila ta konja, ki sta vlekla. Ne? Tako da hvala vama za to. Uživu sem tako, ka vedno. Ja, thanks. Super, jaz tudi. Ajde, čau. Čau. Čau.